Hvala. Takole, tole je bil en tak zanimiv vklop iz Rakitne, iz triatlonskega kluba, kampa za otroke, ki se tam odvija od ponedeljka do petka. Upajmo, da bo vreme toliko zdržalo, da jih ne bo kakšna nevihta ali pa preveč dežja pregnalo, kajti očitno se zelo odlično zabavajo. Vi pa seveda vabljeni, da svoje otroke vpišete v naslednji kamp, ki ga imajo tukaj v središču Ljubljane pravzaprav, tako da le pojedite na njihovo spretno stran, to je triatlonski klub Ljubljana. Mi pa bomo zdaj ponovno malce zaplavali, odkolesarili in odtekli v oglase, po oglasih pa, kot sem že prej napovedala, teren in knjižnica pod krošnjami. Se gledamo! Dobro jutro! Nekateri smo že pretegnjeni, nekateri se še pretegujejo. Upam, da ste vi dobro in da ste dobro spali in da ste prijetno zakorakali v tole jutro. Mi smo tukaj na Ljubljana TV in od 8. do 11. ure bomo z vami v tem studiju, studiju Figovec, Luka in Maša tokrat. A, tako je, res je. Še eno ljubljansko jutro, a danes, na žalost, ne tako soncem obsijano, kot smo tega vajeni, čaka naš, se mi zdi, nekaj malce bolj deževnih, jesensko obarvanih dni. Ja, to so vaje za jesen, v resnici. Vaje za jesen, ker do jeseni je še nekaj časa, ampak vsi pa vemo, da je fajn, če dežuje na prvi šolski dan. Ja, a res je to fajn? Ne. To si si izmislil? Ja, po mojem to, ker to otrok joka, da morajo v šolo, potem še ne bo joka. Jaz mislim, da ni fino, če je to zdaj tvoj prvi šolski dan, tvoj prvo osnovno šolski dan, prvi dan v gimnaziji, če pojde še slabo vreme, si mogoče še malo bolj, ker to je nekaj novega. Spoznal boš nove ljudi, nove odgovornosti bo dana ti na tvoja pleča, tako rekoč. Se veš, v osnovni šoli reče, ojo, zdaj ste pa to, greš te včas v gimnaziji, ti pa že reče, a, to je vaš začetek. V odraslo življenje, tukaj vas bomo formirali v mlade, odgovorne, odrasle osebke, kjer se boste odločili pol za nadaljno življenjsko pot in tako naprej in tako naprej. Če si pa zdaj drug razred, drugi letnik, je pa verjetno vse en, verjetno se že veseliš, o, spet bom videl neke te sošolce, prijatelje, ki jih nisem videl celo poletje. Pa videli bomo, imamo kakšno novo profesorco, profesorja, letos imamo prvič informatiko in računalnik jih bomo delali. Luka podoživlja zdaj te svoje čase, še srednješolske, a? Jaz sem bil tako, jaz se ne usedem bolj spredi ali se ne usedem bolj zadi. In pa si se nekam na sredo. Nekam na sredo se usedeš. To je ta balans, ne? Srednja pot je vedno najboljša, pravijo. Ja, ker včasih preveč spredi sedeti ni dovolj dober. Ni dovolj dober. Ja, preblizu ti je, veš, pol moraš gledati, tako ta del table, pa ta del table, če si pa na sredi. Ja, pa skozi si na udaru, profesorju. Pa celo tablo naenkrat vidiš. Ali pa tudi ne, veš, kaj včasih te prve vrste najbolj opazijo. Sploh ne vidijo, grejo mim gledajo. Koga bomo vprašali, pa si ti tako, ko se malo potuhneš v prvi vrsti, tako čist dobro, tako, jaz nekaj delam, nekaj delam. Bolj sem priden, itak sem priden, če sem se v prvo vrsto usedil, to je ta predsodek pol. Tako. V bistvu to je tisto, ki najbolj varen si v levjem gnezdu, ne? Čeprav pri nas so včasih potem presedali jih kdaj, veš. Tako ka, aha, veš, ti pa nisi dovolj pridna, Maša, ne? Skos neki čveka, čveka, temle ti ne boš zluka, tam skupi se dela, ker sta skos čveka, čveka, ne? Ti kar tole v spredno klop sedeti, ne? Ti pa temle v eno tretjo, da boste enkrat sledile malo snovi, pa to tako. Pa če mi dva že vse veva, gospa profesor. Mi dva so vse po vso znanje tega sveta pojedla, ne? Tako. In ti si pojedla že veliko znanja in nedvomno veš, kaj nas pa danes vse čaka. Danes nas čaka veliko zanimivih gostov, pestro bo. Začeli bomo s Tanjo Novakovič iz MIS. Z njo bomo govorili o varnosti mladih na internetu. Zelo aktualna tema,
Marsikaj se dogaja na internetu, marsikakšne zlorabe. Poln je pasti, ki se jih morda niti ne zavedamo, zato ker se počutimo varne takole za računalnikom. Si mislimo, ha, kaj pa nam kdo lahko? Pa ni tako. Ne. Ja, jaz sem bil zadnjič s računalnikom, mislim včeraj zvečer, in tako sem na internetu in kar naenkrat je tako, hočeš postati milijonar. Hočeš postati milijonar, ja! Zabudi te priložnosti, klikni, ne, klikni, ampak sem se pa tako, ko me je zadržil, tako, ko me je zadržil, da nisem kliknil, tako, ne klikam, ne, to. Ampak ti je uspelo. Uspelo mi je. Bravo, Luka, to je ta sama kontrola, ki jo potrebujemo, bravo, Luka. Tako, ker težko postaneš milijonar iz enega tega oglasa na internetu. Ne vem, zdaj, ko nisi kliknil, ne boš nikoli vedel. Ampak raj ne klikat, no. Ja. Na te zadeve. Varnost prva. Potem pa bo na terenu Dino govoril z Gorazdom Penkom, ki je pa direktor maratona Franja. Ker je Franja, sem pa še maratonja Franja. Ja, si še maraton v ženski spolj, ali maratonja. Ja. Potem pa ponovno tukaj v studiju Barbara Poček, producentka platforme Trigger, ki zdaj v Gleju pripravljajo neke zanimive zadeve. Na koncu pa spet na terenu Gregor Gačner, vodja športa na Zvezi paraplegikov Slovenije. Z njim bo tudi govoril naš Dino. Dino bo imel pestro danes. Dino ima vedno pestro. Se veš, njega radi pošiljamo na teren, ker je tako visok in ima dolge noge, tako kamorkoli hitro pride. Ne, medtem, ko jaz pridem v pol toliko časa, Maša ti pa v trikrat. Res, ampak jaz sem počasno. Jaz je pa hitro pride. Počasi se daleč pride, pravijo. To je pa tudi res, ne. Razen, če moraš v nekem določenem času kam prideti. Ja, potem pa nisem jaz ta človek za to delo. Nisi ti. Tako, je dosti drugih. Bo pa danes pestro, tako kot mislim, da bo tudi pestro vreme. Kaj ne, ampak več v vremenu premetu in aktualnih novicah. Nama bo pa že čez nekaj časa povedala. Monika. Danes je ponedeljek, z nami je spet naša Monika. Res je. Še preden se pa podava. Naprej se bova podala nazaj, ne? Tako se bova podala pa nazaj v zgodovino. Luka, to je tvoje področje, razsvetli nas. No, takole, bom vas razsvetil. Ljubljana je bila v 16. stoletju središče verske reformacije na Slovenskem. Bila je mesto, kjer so protestanti govorili jezik osrednje krajinske, ljubljanščina se primesi dolenščine in germanizmi. Aha. Ne? Javol. Ja. Spremenili v slovenski tiskani knjižni jezik in se tem tlakovali pod sodobnih slovenski kulturni in narodni identiteti. Reformacijske ideje so se hitro širile v slovenski deželi, kjer je glavno vlogo med mesti prevzela nekaj tisoč glava Ljubljana. Ne, seveda smo bili prevzeli. Leta 1527 nastane v Ljubljani med meščani protestantski krožek okoli Matije Klombnerja, ki je bil vse do začetka delovanja Trubarja glavni organizator protestantskega verskega gibanja. Kapitalno delo slovenskega protestantizma je opravil stanovski predikant Juri Dalmatin, seveda njega dobro poznamo, ki je imel hišo na Starem trgu. Do svojega 18. leta se je šolal v Krškem pri Adamu Bohoriču in pod njegovim vplivom postal protestant. Pozneje je v... Peer pressure. Pozneje v Tubingerju študiral filozofijo in teologijo ter upravil magisterijo. Zanimivo, ne, Tubinger, ne. Jaz bi skoraj pričakoval, da Dunaj, ne, ampak... Ne. Ampak je pa osvežujoče... Za protestante je bilo drugi. Je osvežujoče slišati, ja. Da. Še neko drugo ime, ne? Še neko drugo ime, neko drugo kot mesto. Študiral je na Dunaju, a ne. Reč klisejsko zajansi, ampak ja, Dunaj je bil pa bolj, kako bi rekli, otrdba... katoliške, ne, cerkve. Ja, tako, ja. V Tubingeru študiral filozofijo in teologijo ter upravil magisterij. Po Trubarjevem prevodu Nove zaveze je Dalmatin iz posebne ljubezni do domovine, ampak tudi na prošnjo mnogih dobrosrčnih kristjanov, prevedel Staro zavezo. Prvi del pa je išel leta 1578 pri Janžu Mandelcu v Ljubljani. Čeprav so deželjni stanovi Krajinske, Štajarske in Koroške podpirali tiskanje Bible, je ta lahko išla le za dovoljenje deželjnega kneza Karla.
Slednji je oktobra 1581 prepovedal tiskanje v Ljubljani. Ja, halt, niht, ne bomo tiskali. In ukazal celo izgnati tiskarja Mandelca iz dežele. Tako. Ne. Mogoče pa iz tukaj izvarja, veš, kaj reče, tako, o, tis pa en tak Mandelc. Mandelc, ja. Ne, tako so aprila 1583 odpotovali Dalmatin z Bohoričem in tremi spremljevalci iz Ljubljane v Wunterberg, kjer so pod pokroviteljstvom kneza Ludvika natisnili 1500 izvodov najlepše in najimenitnejše slovenske protestantske knjige, ne, bolje poznano kot prevedene Biblije. Ja, le, mi imamo faksimile doma. Imate faksimile doma. O, lepo. Tisoč knjig so v Ljubljano pretihotapili v sodih, kjer so jih shranili v deželni hiši Lontovž. Ne, v Lontovžu so shranili. Dalmatinovo... To je zanimivo. Ne? Protestantizem so knjige v sodih tihotapili, pa v času prohibicije pa alkohol. Kako smo nazadovali kot družba? Kaj bi pa danes tih utapili? Danes tih utapili v sodih. Ja. Ja, verjetno denar. Ne. Ali pa nažalost ljudi. Ljudi, ne. Ja. Dalmatinovo Biblijo so uporabljali tudi katoliški duhovniki, saj drugega slovenskega prevoda ni bilo in to so uporabljali kar 200 let. Od 1500 izvodov jih je danes ohranjenih še približno 66. Protestantski pisatelj in teolog Jurij Dalmatin se je rodil okoli leta 1547 v Krškem, umrl pa je na današnji dan leta 1589 v Ljubljani. In to je bila torej ljubilka na današnji dan. Tako, na današnji dan je umrl Julij Dalmatin. Na današnji dan pa se bova tudi pozdravila z Moniko, ker morava je zaželiti dobro jutro, ja, preden nastopi uradno dolžnost in nam pove informacije, da še mi malce poklepetamo. Se vede, morava voščiti Moniki eno lepo, lepo dobro jutro. Dobro jutro, Monika. Lepo in zdravo dobro jutro. Monika, pozdravljena. Ja, dobro jutro za tobema vama. Spet kako sta na to ponedeljkovo jutro? V redu, v redu. Kljub temu, da je vreme oblačno, da so temperature malce hladnejše, zato se človek morda celo malce prej zbudi. Ja, jaz sem zjutraj že okleval tako. Spodnja majica da, spodnja majica ne. In? Spodnja majica ne. Ne, prav. Se mi zdelo, da še vedno bo dovolj toplo in dejmo prihraniti to, za ko bo malce hladneje. Ne? Ker če se bomo že zdaj pretoplo oblačili, ne bo pol hladno, ko bo dejansko. Tako je, se ne bomo, ja, se bomo razvadili in ne bomo navajeni na mraz. Tako. Ja, v bistvu ne vem, je to neko pravilo, ampak poleti ne bi se čim dlje oblačil v manj oblačil, po zimi pa čim dlje v več. Oziroma, ko se zima prehaja na pomlad. Aha, se pravi, aha, zanimivo. Do marca, ker v ta dolgih... Gatah. Ta dolgih gatah, pa ta debelih puloverjih. Ne? Ja, imate kaj megle? Kaj megle? V centru. Ne, meglino... Meglino pa ni. Meglino pa ni. Meglino pa ni. Jaz moram reči, da dosti krat je kar meglino na rudniku, ne? Kjer začnem svoje jutro, ne? Se pozna, da sem malce bližje barja. Malce bližje barju doma in da se meglice prilezejo vse tija do Golovca. Ne? Morda se pa iz Golovca dol spustijo. Kako morda romantično. Morda. Monika, kako pa si ti? Jaz sem danes super spočita od vikenda, dobila sem novo energijo. Odlično. V bistvu sem ugotovila, da sem vedno na začetku tedna boljša, kot pa na koncu tedna. Ja, ja, se vidim, nov, meni si vedno super. Nov teden, nova energija, ampak ja, nama si vedno super, Monika, vedno nasmejana, polna energije, ja, ne, tako, kar žariš, neko ja, notranjo energijo. Sevaš ven, ne. A si bila slučajno kaj na tem... Plezalnem dogodku. Ja, ne, nisem šla pogledat, sem pa gledala neke posnetke. Zgledlo je fenomenalno. Fantastično, ja, kako so padali v Ljubljanico. Ampak še srečo, da je vreme vsaj toliko zdržalo, da so lahko izvedli. Ja. Sicer nekaj dežja je bilo, ampak so vseeno izvedli. Ni bilo tako hudo, kot si napovedala. Ja, to pa res. Še dobro. ja, jaz moram reči, da vikend je bil čisto zadovoljiv. Le v nedeljo je malce deževalo, ampak so bile le hitri segmenti dežja. Hitri segmenti dežja, dobro. Ja, res se to je. No, torej sta vidva tudi skoristila vikend. Ja. Jaz mislim, da sem jaz v vikend tudi kar v redu izkoristila. Zelo sem ga izkoristila. Zdaj pa bom izkoristila še tele nekaj minut odmora
In bom nas vse zapeljala v oglase, kajti po oglasih aktualne novice, promet in vreme z Moniko, tako se da se gledamo. Tako je, Monika, se gledamo. Se gledamo. Slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home, and then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Dobrodošli nazaj. Tako je, ponovno sva tukaj z vami Luka in Maša. Ura je že več kot 15 čez 8, tako da je čas za... aktualne novice, tako vreme je. In promet. No, v bistvu promet in vreme, ne, tako si. Tako si sledi prejeno. Predvsem je pa čas za našo lepo, krasno in vedno dobro informirano Moniko. Tako je, ja, dobro jutro še enkrat v Figovec in seveda pozdrav tudi gledalcem. Ja, hvala za lep pozdrav. Zdaj pa nas razveseli še s kakšno dobro novičko morda? Ja, no, kot smo že prej omenili, so se ta vikend odvijali vsi dogodki, ki smo jih omenili prejšnji teden. Največja pa sta bila festival Smile in Triglav do rok. Tako da ja, kot smo že prej omenili, vreme je zdržalo vse dni, razen včeraj je malce ponagajalo. No, da malo več povem o plezalnem dogodku, ki mi je malce bližje.
Ja, v Ljubljani se je včeraj odvila tekma, kot je še ni bilo. Že četrto leto po vrsti je prestolnica gostila tekmovanje športnih plezalcev v balvanskem plezanju z imenom Tri glav do rok. Zadnja tri leta je bil plezalni šov na Kongresnem trgu, letos pa se je sklepni del dogajanja preselil nad Ljubljanico. Na lebdečo oziroma visečo ploščad nad reko. No, a sta pa mogoče vidva zasledila oziroma sta šla mimo, ko se je to dogajalo? Jaz sem tudi gledal ene posnetke, eni moji prijatelji so bili snemalci na dogodku, tako da sem lahko spremljal veliko zanimivih zgodb, storijev na Instagramu, tako rekoč iz prve roke. Eni drugi moji prijatelji so imeli pa animacijo, če so vrteli fire show, so imeli ognjeni show, ognjeno predstavo za baklami. To so pa Luka ima prijatelje povsod. Naši cirkusanti iz skupine Čupakabra. Čupakabra iz Bleda. Ja. Jaz sem šla samo mimo, ker se mi je mudilo, nisem uspela prav... Slišala sem glasbo, videla sem, da se dogaja, vedela sem, kaj se dogaja, ker smo se mi informirali o tem, ampak sem šibala mimo, ker se mi je mudilo, žal, tako da nisem videla točno, kako so plezali. Ali bolj, kako so padali. Ja, no, jaz ne bi rada pristala v Ljubljanci, a se kateri od vas že slučajno kopal kdaj? Ja, jaz sem se že večkrat. Si se že večkrat? Jaz sem se že večkrat in prav tam v centru, prav tam v centru. Tam, kjer je najboljši in, Ljubljanica. Monika brez skrbi, Ljubljanica samo odpornost krepi. No, v redu. Potem pa moram tudi jaz skočiti enkrat v Ljubljanico, da bom odporna. Tako, tako. Bomo pripravili kakšen dogodek. Ne? Da navš kar tako skočila, da navje pa ljudi rekli, tako, kaj je Monika, ti si pa kar tako skočila v Ljubljanico. Kaj boš lahko rekla, ne, no, ker smo imeli tako posebno modno regijo. Ja, vmes sem napovedala vreme in potem iz vode še promet. Tako, a vidiš, tako, a vidiš kako. Bomo, to bomo pa enkrat probali organizirati. Ali pa lahko bi bila Monika Urši kazala, ne? Pa bi prizorili povodnega moža. Lahko bi bila, lahko bi bila. Mislim edino, da jo bi mogli malo jo na blond bolj spremeniti. No. A kje piše, kakšne lase je imela? Saj se nekje ja, Uršika je bila blond, a ni bila blond. Ja, v slikanici ene, ki je pač ja, v slikanici, ja, ne, ampak to ni se Monika je tudi lepa kot slika. Nima veže s Prešernem to. Mislim, da nikjer se ne omeni v pesmi dejansko, da je bi bila blond. Bom preveril. Samo, da je lepa. Bom preveril. No, daj preverita, vidva preverita, jaz bom pa ta čas povedala, kako je kaj na cestah. Daj. No, zaradi jutranje prometne konice je promet povečan na cestah proti mestnemu središču ter na mestni obvoznici. Zaradi prometne nesreče pa je oviran promet na odstavnem pasu na Dolenjski avtocesti med predoroma Debeli hrib in Mali vrh proti Ljubljani. Tam je nastal zastoj približno 2 km. Imamo pa tudi zastoj tovornih vozil na Gorenjski avtocesti pred predorom Karavanke proti Avstriji na voznem pasu, ta pa je dolg približno 1 km. No, ponekod po Ljubljani pa megla še vedno zmanjšuje vidljivost, tako da vozite previdno. No, a sta vidva kaj ugotovila? V bistvu je bila rjavo lasa. No. A je bila rjavo lasa? Evo, potem pa sem... Točno takšna, no, kot to je bila ona. To si ti praktično. Tako. Reinkarnacija. Ja. Kako pa veš, da je bila rjava lasa? Ja, po tem portretu, ampak po tem portretu... To je Primičeva Julija. Ja, sej, ja. Sej pač, ni po njej napisal. Ja, seveda, po njej je napisal ne, povodnega ne, moža. Po komu ne, pa? Ne, po Zaliki. Po komu? Po Zaliki. To je bila pa, ne vem, kako se je pisala, ampak ena Zalika, v katero je bil zatrpan še pred Primičevo Julijo. A res? Pa ja. Ne, če vedno učijo, da je... Zato je tudi Uršika Zala, zato ker je v resnici šlo za Zalo. In najprej je bila Zala, pa je potem spremenil ime, da ne bi bilo preveč očitno. A res? Ja, ni šlo za Primičevo. A res ne, ali kaj? Potem so me narobe učili. Ja. Ali kako? Narobe so me učili. No, ampak pač, Monika, ti izgledaš tako tisočkrat lepše in boljše kot Primičeva Julija. Hvala. To je pa res lep kompliment. Kako pa zgleda vreme? Dobro, slabo, boljše, slabše? Ja, poglejmo zdaj, kakšno bo vreme. No, danes imamo zaenkrat ponekod še megleno vreme. Dopoldne bo oblačno, čez dan pa pričakujemo dež. Dnevne temperature se bodo gibale okoli 21 stopinj. Jutri zjutraj bo dež ponehal, popoldne bo deloma sončno, nastane lahko tudi kakšna kratkotrajna ploha. Temperature zjutraj bodo od 10 stopinj, dnevne pa do 22 stopinj Celzija.
V sredo in četrtek bo večinoma sončno, popoldne bo prav tako možna kakšna kratkotrajna ploha. Temperature v sredo se bodo gibale od 11 do 22, četrtkove pa od 9 do prav tako 22 stopinj Celzija. Tako da zgleda imamo ta teden konstantno 22 stopinj. Očitno je to taka številka tedna. Pa, 22 je številka tedna. 22 sploh ni tako slaba temperatura, se mi zdi, ne, lahko. No, za me mogoče ne bi škodilo kakšna stopinja več. Za enkrat še, ne, za enkrat bi lahko. Ko Monika zate bolj 25. Ja, to privajamo se na jesen, ne. Drugače sem pa jaz našla, katera Zalika, kako se je pisala, Zalika Dolenc je to bila. Zalika Dolenc? Ščerka gostilničarja Dolenca, v gostilno v predmestju Ljubljane je Prešeren rad zahajal še v študentskih letih. Ko se je vrnil v Ljubljano z diplomo v žepu, se je resno zanimal za Zaliko, ki pa ga je zavrnila. Odmev neuslišane ljubezni je najti v baladi Povodni mož. Prešeren je v prvotni izdaji pesmi pisal o Zaliki, pozneje v priredbi za poezije pa je Zaliko preimenoval v Uršiko. Tudi v pesmi Dekletom je imel v mislih prevzetno Zaliko. Ja. No, še dobro za te zavrnitve, ljubezenske zavrnitve, če ne, mi ne bi imeli... Toliko poezij, ne? Točno to. Ja. Ne? Treba je to, pesniki morajo imeti ta srčni gnev. Ne? Ja, ne vem, jaz se ne strinjam. Jaz mislim, da bi morali biti tudi pesniki srečni. Zakaj bi moral nekdo trpeti, zato da imamo mi lahko dobro poezijo? Da lahko s pesmi tako dobre pesmi in... Ja, ne, jaz se ne strinjam s tem. Pač... Ne? Mislim, kakšne imamo pa srečne pesmi? Tako neki, pokaž mi neke pesmi enega tega pesnika. Minati je tako srečen. Kaj je bil tako srečen. Pa to, tako, ja, Minati, kaj je bil pač pod vplivom. Ja, ker Prešeren pa nikdar ni bil pod vplivom. Ja, sej, samo on je bil bolj ta, pač, on je pil in pa je bil bolj to tako, spet sem pijan in sam. No, pa gremo mi raje malce pod vpliv naših oglaševalcev, ne? Tako. Hvala, Monika, za informacije, se bomo slišali še kasneje in gledali. Ja, uživajte zdaj... še naprej, adio. Tako, mi pa zdaj gremo v oglase, po oglasih pa že prva gostja. Se gledamo.
Pa smo že nazaj, takole dobrodošli ponovno v naši družbi. Luka se je umaknil iz studija, kajti tukaj imam že prvo gostjo. Pogovarjali se bomo o zelo zanimivi temi, ki je nasilje nad mladimi na internetu. Tema, o kateri v bistvu sploh v Sloveniji premalo govorimo, veliko slišimo iz tujine, na tedenski ravni celo, kakšno vse nasilje se dogaja na internetu in kakšne so posledice. Pri nas pa se o tem ne govori toliko, tako da je prav, da malce spregovorimo o tem. Tukaj z menoj v studiju je Tanja Novaković iz zavoda MIS, ki je tudi sodelavka pri projektu Center za varnejši internet, tako da lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Kako ste na tole malce hladnejše jutro, se privajate na jesen? Ja, kar težko, no, moram priznati, ampak nimamo kaj. Nimamo kaj, ne. Jesen prihaja in moramo se prilagoditi. Če lahko morda za začetek pojasnite sploh kaj je spletno nasilje gledalkam in gledalcem, da bodo vedeli, o čem sploh govorimo. Ja, zdaj, definicij spletnega nasilja je sicer zelo veliko, no? Ampak če recimo posplošimo tako na hitro, lahko rečemo, da je to neko vedenje na spletu, ki škoduje v bistvu čustvenemu, psihičnemu in tudi fizičnemu počutju žrtve. Torej, o spletnem nasilju lahko govorimo takrat, ko recimo nekdo, en posameznik ali pa celo skupina, namerno, bom rekla, škoduje tudi lahko posamezniku in tudi skupini, pri tem pa kot sredstvo ustrahovanja ali pa nadlegovanja uporablja sodobno tehnologijo, torej mobilne telefone, računalnike in podobno. Torej, v bistvu je spletno nasilje na nek način zelo povezano z spletno, se pravi sodobno tehnologijo. Je pa zelo pač potrebno povedati, da sodobna tehnologija ni vzrok spletnemu nasilju, ampak je tole sredstvo, s katerim se to spletno nasilje. Nikoli ni tehnologije v bistvu kriva, ampak je to, kako jo mi uporabljamo. Ja, veliko krat zmotno v bistvu tako razmišljamo, ne, ampak ja, to je samo način, ne, kako lahko še dodatno nekako izvajamo nasilje, ker tudi to je značilno za spletno nasilje, da to zelo pogosto ali pa praktično nikoli ni samostojna oblika nasilja. Ampak se, ja, nekako se vedno prepleta s preostalimi. To pomeni, da če nekdo doživlja spletno nasilje, prav zagotovo doživlja tudi psihično nasilje, lahko doživlja tudi, ne vem, fizično nasilje, ekonomsko nasilje, lahko je žrtev rekli nekih zasledovanj, nadlegovanj, preostalih. Ne? Tako da zelo, zelo pogosto je to, gre za preplet različnih oblik nasilja. Kakšne so pa specifike spletnega nasilja? Ja, kar nekaj jih je. Zdaj, predvsem to, no, da v bistvu tisti, ki povzroča nasilje, morda zaradi te neke anonimnosti, a ne, sicer navidezne anonimnosti, ja, ima občutek večje moči in se tudi manj zaveda posledic in pa tudi manj zaveda sankcij, ki lahko temu sledijo. Pa tudi nima takega občutka odgovornosti najbrž, ne? Tako, on to napiše potem lahko gre v svoj dan. Ne? Res je, ne? Ne vidi odziva žrtve, torej ne vidi, kakšne posledice to njegovo dejanje ali ta njegova dejanja povzročajo žrtvi, a ne? To je tudi eno tako, bom rekla, zelo specifično področje spletnega nasilja. Pa predvsem to, no, da ima spletno nasilje res velike razsežnosti. To pomeni, da lahko mi v bistvu z enim klikom v resnici, a ne, razpošljemo ali pa pač naredimo neko škodo nekomu, ne samo, bom rekla, tako ena na ena, ampak res lahko to vidijo ljudje po celem svetu, a ne, in to je za tistega, ki je žrtev v takem primeru res, res neka huda stiska. No. Tudi, bom rekla, ko enkrat objavimo neke take zadeve o nekom, ne, praktično s tem izgubimo nadzor, nikoli ne vemo, kaj se s temi posnetki dogaja. Enkrat na internetu je tam zavedno. Ja. In v bistvu potem te objave, te slike, te posnetki, te, bom rekla, žaljivi komentarji, karkoli pač je, se lahko žrtev s tem srečuje praktično celo življenje. Ne? Nikoli ne more prav zares obežati temu več. Ne? To, tako da je kar... Tako da v bistvu to vrsto nasilje, ne, je v bistvu najdlje trajajoče, ne? Ja. Ma res, ja, da nosežne posledice. Tako. Katere pa so oblike
Ja, zdaj, z razvojem tehnologije se pojavljajo vedno nove in nove, a ne? Ampak recimo, če rečem tiste najbolj pogoste, ki se tudi dogajajo pri nas, a ne? So recimo žaljivi komentarji, žaljiva sporočila, potem na družabnih omrežjih opažamo recimo ustvarjanje lažnih profilov, potem ustvarjanje sovražnih skupin, ne? Se pravi, ko je skupina nastrojena proti posamezniku, skupini ali ustanovam in tako naprej. Potem tudi izključevanje iz skupin je zelo značilno za družabna omrežja. Potem recimo predelava fotografij na žaljiv način, recimo snemanje brez dovoljenja, posredovanje nekih intimnih posnetkov, izsiljevanje celo s temi intimnimi posnetki, udori v profile, račune, kraja, hekersko delo tudi. Tako da spletno zalezovanje, bom rekla, teh oblik je res veliko in veliko in res se pojavljajo vedno nova in nove oblike, recimo tudi spletni izzivi, a ne? Lahko so simpatični, lahko so pa precej žaljivi in tudi zelo nevarni in se tudi štejejo kot eno obliko spletnega nasilja. Koliko pa je to v Sloveniji razširjeno? Ja, zdaj, med mladimi. Bom rekla, tudi na tem področju zdaj že kar nekaj raziskav. Jaz recimo se bom naslonila na eno raziskavo, ki je potekala v letu 2018 v okviru Fakultete za družbene vede in tudi v okviru našega, bom rekla, partnerskega projekta Odklikni. Tam so recimo med 5000 mladimi raziskovali prav to pojavnost spletnega nadlegovanja oziroma spletnega nasilja med mladimi v Sloveniji in so odkrili, da je v bistvu spletno nasilje zelo pogost pojav v Sloveniji, kajti kar več kot polovica vseh anketiranih je odgovorila, da se je že srečala oziroma da je že bila žrtev katere od oblik spletnega nasilja. Zdaj, recimo najbolj gosto so navajali, da so prejeli naprimer neprimerna sporočila ali pa neprimerne fotografije, ki jih niso želeli videti, neprimerne posnetke, pa tudi širjenje neresničnih govoric. Tudi to so navajali kot eno od tistih najbolj pogostih oblik, ki so jih prejeli. No. Kateri so pa najpogostejši razlogi, da sploh pride do nasilja? Zakaj sploh pride do tega spletnega nasilja? Ja, tudi to smo v bistvu. Tudi to je bilo v tej raziskavi vprašano. Torej, mladi, ki so povedali, da so že kdaj izvajali nasilje, so potem tudi odgovorili na to, zakaj to počnejo. Ne? In morda presenetljivo, no? Samo refleksije. Ja, morda presenetljivo, da so odgovarjali, da to večinoma počnejo zato, ker se na ta način zabavajo, ker jim je to zabavno in se na ta način zabavajo s prijatelji. Predvsem so tako večinoma odgovarjali fantje. Potem kot drugi, tak najbolj pogost razlog so navedli, naprimer, da so nadlegovali zato, ker so tudi oni že bili žrtev nasilja, ne? Ja. In potem pač to tudi oni počnejo. Tako so recimo večinoma odgovarjala dekleta. Ali pa potem kot nek tak tretji najbolj pogost razlog so navedli, da enostavno zato, ker to pač počnejo tudi drugi. V bistvu to postal že nek del spletne kulture in se sploh ne ljudje oziroma mladi sploh ne presprašujejo več o tem. Tako pa če? Tako je na spletu. Na žalost, čeprav bom rekla, mislim, temu se moramo odločno opreti, ne, ker tukaj res opažamo v bistvu manko empatije, torej uživeti se v nekoga drugega, ne. Tukaj je res potrebno ves čas, bom rekla, delati na tem, ozaveščati mlade in tudi širše v družbi. No, se mi zdi, da je ta empatija nekako morda malo v ozadju in da moramo res to... Prek spleta pa to še toliko bolj, ker nimamo pred seboj človeka. Tako. V resnici pa tudi odrasli nismo najboljši izgled mladim na spletu. Če samo pogledamo komentarje pod novicami in podobno, lahko vidimo, kje mladi sploh dobijo. Absolutno. Navdih in ideje, da potem oni... počnejo podobno. Res je. Kaj pa, imate morda kakšen primer prav, ki je bil posebno odmeven oziroma posebno hud primer spletnega nadlegovanja oziroma nasilja, ki je imel potem res hude posledice? Prav konkretno. Ja, zdaj, v bistvu, v medijih smo zasledili morda nekaj let nazaj nekaj takih primerov, ki so bili bolj odmevni, a ne? Zdaj, če rečem, ne vem, bilo je...
morda največ takih, ko so v živo snemali neka nasilna dejanja, ne? In to potem predvajali in so potem bili res to odmevni primeri in tudi ustrezno obravnavani in tudi pač ustrezno kaznovani, ne? Ker vsaka taka reč, čeprav recimo povzročitelji mislijo, da se jih ne da izslediti ali se težje izsledijo in da jih ne bodo našli in tako naprej, ker pač se lahko ne, nekako skriješ za tisto anonimnostjo, ni res, ne. V bistvu danes obstajajo res že zelo izurjeni preiskovalci in tudi tehnologija, seveda, ki pač pri tem pomaga. Tako da te najdejo. Da absolutno se ne splača, absolutno je treba res res delati na spletu samo tisto, kar bi si upali početi tudi tako v živo. Ne? Ni to v bistvu, mislimo, da se lahko skrijemo, ne? Pa se v resnici ne moremo skriti. To je ta lažna varnost. Lažna, v resnici res. Ki je tudi, ne, z druge strani, tudi mi mislimo, da ne moremo biti žrtvom od nasilja, ker imamo občutek, da je to ta varnost, pa sploh temu ni tako. Ja, zdaj tudi to žrtev, ne, kar sva govorili, ne, mladi danes morda, ali pa ne samo mladi, tudi celotna družba preveč tolerira to nasilje. Torej, ta meja dovoljenega je postavljena precej previsoko. In najbrž se še više. Tako. In v bistvu, ne, zelo veliko tudi recimo v našem projektu, na naših delavnicah, v šolah delamo na tem, da res tudi mlade učimo prepoznati nasilje. Torej, da res vejo, kaj je nasilje. Da ne jemljajo to kot nekaj. Tako, in da v bistvu ne rabijo čakati, da je to postane res neka hujša oblika nasilja, ampak da je dovolj že to, da ti nekdo, ne vem, pošlje neko žaljivo sporočilo, že to ni v redu. Ne? Že tukaj je treba postaviti mejo. Postaviti mejo. Tako in se postaviti. Mi da bomo zdaj na tej točki postavili mejo za enkrat, kaj ti čas je za oglase. Po oglasih pa se ponovno gledamo tukaj v studiju. Še vedno bo Tanja Novaković z nami. Še več se bomo pogovarjali o nasilju na spletu. Predtem pa seveda še aktualne novice, tako da spremljajte nas. Se gledamo.
O, dobrodošli zopet nazaj iz oglasov. Naša Maša se še vedno pogovarja z Tanjo Novakovič iz Zavoda MIS. Pogovarjata se pa, kako lahko spletne žaljivke vplivajo na nas, ne, če se nas kdo loti na spletu. Še preden se pa vrnemo nazaj na to zanimivo temo, pa do naše Monike z aktualnimi novicami. Lep pozdrav, Luka. Lep pozdrav, Monika. Ja, jutri je prvi šolski dan. Kaj pa to? Ja! Jej! Je komaj čakam, da dobim vse sveže svinčnike v roke in čisto nov zvezek, ki diši še kot od tiskarja. Ah, čeprav, jaz nimam več prvega šolskega dni. No, v glavnem skozi vrata ljubljanskih osnovnih šol bo letos prvič stopilo skoraj 3000 prvošolk in prvošolcev, ki skupaj starši že nestrpno odštevajo zadnje ure do jutrišnjega dneva. Da bo vstop v šolo čim lažji, so zanje pripravili nekaj napotkov. Vstop v prvi razred osnovne šole je velika prelomnica, tako da otroke kot njihove starše, zato se učitelji prvih razredov še posebej potrudijo, da je prehod otrok iz vrtca v šolo čim bolj prijeten. No, vsem šolarčkom želim lep prvi šolski dan. Hotela sem pa povedati tudi to, da se starost učencev v slovenskih šolah, ko se začnejo učiti tujega jezika, v zadnjih letih znižuje. Saj se ga lahko začnejo kot neobvezni izbirni predmet učiti že v prvem razredu. Zagotovo pa se z njim srečajo v drugem razredu, ko je tuj jezik postal že obvezen. Luka, kdaj si se ti začel učiti tujih jezikov? Jaz sem bil pa na prvem tečaju že pri 6 letih, če se ne motim, morda pa že pri 5. Torej, preden sem šel v osnovno šolo, prav simpatično je bilo, učiteljica angleščine, mislim, da je prav bila iz Anglije, ki je živela tukaj v Sloveniji, poročena in to ni še zelo resno. Ne, pač igramo se igre, poslušamo zgodbe, vendar vse v tujem jeziku, tako da mi je dalo dobro podlago potem za 5. razred osnovne šole, se mi zdi. Ko se pa potem začne obvezno angleščina. Ne? Tako, nekjer se pa potem začne angleščina obvezno. Ja. Tako da sem bil dobro podkovan. Pa lik, pa še ravno kabelsko televizijo smo tudi dobili, ne? In smo lahko gledali vse te kanale druge v tujih jezikih, brez podnapisov. In se to lahko koristi To lahko koristi, otroci lahko dobro nekako povzamejo, ne, ta jezik še drugače. Ti kar pride v kri, sem se tako naučil angleščine in nemščine. Prekrisank, tako rekoč. Ja, res je. No, evo, jaz vračam besedo nazaj v Figovec, pa se gledamo kasneje. Takole, najlepša hvala, Monika. Mi pa nazaj k Maši in naši prvi gostje iz Zavoda MIS, Tanji Novakovič. Z Mašo se pogovarjata o spletnem nasilju nad mladimi. Še prej si pa poglejmo video, ki govori o spletnem nasilju in posledicah le tega. Tako je, recimo, ne spletnemu nadlegovanju in ravno o tem se pogovarjava z mojo današnjo gostjo, Tanjo Novakovič, ponovno pozdravljeni iz Zavoda MIS. Ja, tukaj je bil dober prikaz, lahko smo videli, kako v bistvu vpliva spletno nasilje na mladega človeka. V bistvu za mlade je še toliko huje, ker še niso izoblikovani kot osebnost in najbrž imajo nek ta občutek realnosti malce že izkrivljen in bolj osebno jemljajo to kot odrasli najbrž. Absolutno, to je čas, ko se gradi samo podoba.
In je to res občutljiv čas in če smo takrat v bistvu izpostavljeni nekim žaljivkam, nekim negativnim komentarjem, to absolutno ne vpliva dobro na našo samopodobo, na naš razvoj osebnosti. Tako da o tem je treba res govoriti ves čas, ozaveščati in tudi delati veliko na samozavesti, že, bom rekla, že prej v otroštvu, da nekako, bom rekla, pomagamo vsem tem mladim, ki se s tem srečujejo dejansko res vsakodnevno. Kaj pa lahko starši tukaj naredijo za otroke? Recimo, kako pripravijo lahko otroka na vstop v recimo virtualno resničnost na internet? Kako ga lahko starši pripravijo na to, kar ga lahko čaka? Starši lahko v bistvu pravzaprav naredijo zelo veliko. Ne? Zdaj vemo, da pač danes otroci dobijo tehnologijo v roke že praktično tako rekoč od zibelko, če lahko temu tako rečemo. Prej znajo svajpati, kot pa res govoriti. Je, ali pa kaj je, celo pojavijo se na spletnih omrežjih oziroma družabnih omrežjih, preden se celo rodijo. Ne? Tako da danes res živimo v nekem specifičnem svetu in starši so zelo pomemben dejavnik pri vzgoji za internet. Ne? Predvsem je potrebno prvo kot prvo, kar vedno poudarjamo, da so sami zgled. A ne? Torej, vse, kar želimo, da pač naši otroci počnejo na spletu, moramo početi tudi sami. A ne? Torej, če bomo rekli, ne uporabljaj telefona za mizo pri kosilu, a ne? Potem ga tudi sami nikoli ne smemo uporabljati. Če ne zgledam, ne? Če nekaj govorimo, tako. Nekaj delamo, to ne pride do otroka. Tako. Ne? In pa recimo tudi to je pomembno, ne, da poleg zgleda, da sploh z mlajšimi otroke, ne, da čas, ki ga preživijo otroci na internetu, da to ni čas, ko je otrok umaknjen nekje v nek kota, ne, in potem sam pregleduje vsebine spletne, ampak da to počnemo skupaj z otrokom. Zdaj, če recimo tudi, če otrok gleda neko risanko na spletu, lahko pač to se usedemo zraven njega in se o tem pogovarjamo in tako naprej. In tudi potem, ko raziskuje še ostale vsebine, ne, to počnemo na začetku skupaj z njim. Ne. Ker zelo hitro naletijo na kakšno neprimerno vsebino, ne, in potem se v resnici ne znajo čisto soočiti, ne znajo tega predelati in jim to že to lahko povzroča hude stiske. In če je odrasli zraven, lahko tako, svetuje in tako, pove, kaj se je tako. Zgodilo. Pa tudi najbrž se potem naredi ta povezava, da internet ni nekaj, kar počneš sami na skrivaj in poveš staršem, ampak da je to nekaj, kar počneš skupaj. Internet je del življenja, brez tega enostavno, se pravi, pač danes ne gre in tudi je prav, da pač otroci spoznavajo to spletno okolje, ne? Ampak seveda res ob nekih zelo, postavljenih pravilih, a ne? To pomeni, da res je jasno določen tudi čas uporabe, a ne? Dnevne uporabe, recimo, ali pa kolikorkoli se dogovorijo z otrokom. Ne? Torej, teh pravil se morajo držati tudi starši, ne samo otroci. Jasne meje. Ja, ja. Drugače na posnetku smo videli, je bila žrtev nasilja dekle. Ne? Tudi prej sva že govorili, ste povedali, da se za nasilje na spletu fantje in dekleta odločajo iz različnih razlogov. Fantje bolj za zabavo, dekleta bolj, ker vračajo recimo temu, ker so tudi same bile deležene žrtve nasilja. Kakšen pa je trend? Kje je več žrtev nasilja? So bolj na udaru dekleta, bolj fantje? Kakšne so razlike tukaj med spoloma? Zdaj, če se spet vrnem na tisto raziskavo, ne, ker je bilo to dejansko pač raziskano, so rezultati pokazali, da so pogostejše žrtve spletnega nasilja dekleta, tako v osnovni kot v srednji šoli, in pa, da so fantje pogosteje tisti, ki nadlegujejo, na splošno. A ne? To je pokazala raziskava, pa ne samo to, morda zelo zanimiva ugotovitev zame, se mi zdi, da je bila to tudi ena takih, od takih najbolj zanimivih ugotovitev, je tudi to, da dekleta in fantje tudi različno doživljajo spletno nasilje. A ne? Torej, prej sva rekli, ne, že fantom je to nekako bolj v zabavo, ne, in tudi potem, ko smo jih spraševali, kako doživljajo, ko se jim neko nasilje dogaja, ne, so fanti odgovarjali, da v bistvu jim je vseeno, če doživijo spletno nasilje. In dotakne toliko. Ja, in da pač to jemljajo kot nekaj takega, kar jim ne pride
veliko doživega. Ne. Včasih je, kaž so tudi jezni, ampak načeloma jim je bolj vseeno. Medtem ko dekleta so pa odgovarjala drugače, a ne, da v bistvu so bila v stiski, da so bila zaskrbljena, prestrašena. A ne. Tudi recimo v samih reakcijah, ne, kaj so potem storili, ne, so bile razlike. Torej, fantje zelo pogosto so odgovarjali, da v bistvu niso naredili nič in da čakajo, da v bistvu bo vse skupaj minilo. Medtem ko dekleta pa so odgovarjala tako, da recimo so večinoma recimo zaupala o tem svojim prijateljem, prijateljicam in pa tisto, kar je tudi pravilno, kar učimo, ne, da so blokirala taka sporočila, tudi pač tiste povzročitelje, te osebe, ki so pač povzročile nasilje, blokirala in pa prijavila. Ne. Tako da so razlike, čeprav, no, potem, ko smo nekako malo se pogovarjali, ne, jaz sem tudi prepričana, da fantom v resnici ni vseeno. Če to samo rečejo, res je, jaz sem prepričana, da tudi fantom v resnici nobenemu ni vseeno, ne, če je žrtev nekega nadlegovanja. In da si pač enostavno to ne upajo povedati na glas oziroma priznati to, kar pa bi rekla, da je še vedno posledica nekih spolnih stereotipov, ki so še vedno preveč ukoreninjeni v naši družbi. Ne, poznamo tisti rek, ne, pravi fantje ne jočejo. Ne. In to na žalost še vedno je precej ukoreninjeno. In se mi zdi, da zato si tudi ne upajo povedati na glas. In tudi kasneje, ne, ko so pač odrasli moške, ne, še vedno opažamo, da so težave, ne, ko imajo neke težave o tem javno spregovoriti, povedati, da pač so v stiski in tudi, da v bistvu poiščejo pomoč, ko jo zares potrebujejo. Ne. Ja, morajo biti trdni, ne? Tough guys. Ja, nažalost je še vedno kar v precejšnji meri tako. No, upajmo, da se bo to spremenilo, da bomo kot družba tudi to zadevno zrasli, recimo temu. Sej mislim, da na individualni ravni mladi starši zdaj že marsikaterega otroka, fanta drugače vzgajajo in prav je tako. Prav je tako. Zdaj bomo mi ponovno skočili na hitro v oglase, potem pa se gledamo ponovno tukaj v studiju. Z nami bo še vedno Tanja Novaković, še marsikaj bomo povedali, tako da ostanite z nami. Se gledamo. Thank you.
zopet nazaj in tukaj z menoj v studiu še vedno Tanja Novakovič iz zavoda MIS. Preden pa midve nadaljujeva s pogovorom, si poglejmo še en video. Ko smo se preselili, sem šla v novo šolo. Upala sem, da bom hitro dobila nove frendice. Potem se je pa začelo. Facebook, Instagram, Snapchat, posod so se me lotili. Lažni frendi. Žaljivke, laži o meni. Sploh se ne konča. Ne želiš še biti na drugi strani. Eno od štirih evropskih najstnic ustrahujejo, žalijo njen izgled in obrekujejo na spletu. Prepoznaš spletno nasilje in nadlegovanje. Prenesi mobilno aplikacijo in preveri. Odklikni. Ustavi spletno nasilje nad ženskami in dekli. Takole, tale video je pokazal tudi, kako lahko ukrepamo, če se nam zgodi spletno nasilje. Z menoj je še vedno tukaj studio Tanja Novakovič. Še enkrat ponovno pozdravljeni. Pozdrav. Mogoče zdaj lahko spregovoriva nekaj svežije, ampak še malce več o posledicah za žrtve. Morda se najbrž na prvi pogled niti ne opazijo tako, najbrž gre tukaj za zadevo, kjer se nalaga oziroma... Uh-huh. Ne bom vam zdaj polagala besed v usta, vi mi povete, kakšne so najpogostejše posledice za žrtve. Posledice spletnega nasilja so lahko v resnici včasih celo hujše kot posledice pri preostalih oblikah nasilja. Aha. Ravno zato, tudi zato, ker to je načeloma značilno tudi za preostale oblike nasilja, da žrtev dolgo časa recimo rabi, da neke zadeve pač pove, ne. Ampak ja, načeloma razlogi za to, da so posledice tako hude, nekaj sva že spregovorili prej, ne, te velike razsežnosti, torej rekli sva, z enim klikom lahko razpošljemo neke žaljive komentarje, fotografije ali karkoli po dejansko celem svetu. Druga zadeva je pa to, da v bistvu te slike, te komentarji, ta, bom rekla, nasilni material lahko spremlja žrtev neprenehoma. To pomeni, vsakič, ko žrtev pogleda svoj telefon, vsakič, ko gre na računalnik... Veliko krat gledamo to kar naprej, ne? Ja. Res je, pač danes seveda živimo v svetu tehnologije, brez tega praktično ne gre, ne moremo pričakovati, oziroma, da bo zdaj žrtev tista, ki bo opustila recimo, ne vem, tehnologijo zaradi tega, ne? In je praktično umik nemogoč. Recimo, ko gre za fizično nasilje, se lahko umaknemo v nek varen prostor in se na ta način zaščitimo. Medtem, ko pri spletnem nasilju se lahko umaknemo v svojo sobo, v svoje stanovanje, v šoli, ampak nas to res ves čas spremlja. Ne? In to so res, bom rekla, hude stiske. Ne? Poleg tega dejansko sva tudi rekli, da to nasilje, te nasilni posnetki lahko ostanejo na spletu za vedno. Kar pomeni, da vsakič, tudi ko nekdo drug pogleda nek tak posnetek, recimo, je ta žrtev ponovno viktimizirana. Ne? To ni samo enkraten dogodek, ko se ti je to zgodilo, ampak se to nenehno ponavlja. Ne? In res stiske so hude, bom rekla, na začetku recimo, ne vem, se lahko opazi že na ta način, da lahko peša recimo učni uspeh, da se lahko začne žrtev bolj zapirati vase, ne? Se izolira, odmakne od drugih, se zapre. Potem pa absolutno to pušča tudi psihične posledice, mentalne, torej duševno zdravje, lahko vodi v depresije, poznamo primere, ko vodi v samopoškodovalno vedenje in tudi primere, ko pač je prišlo, ko je bila stiska prehuda in je res tudi prišlo do samomorov. Ne? In ravno take skrajnosti sploh želimo preprečiti. Absolutno. In kako se lahko konkretno žrtev zoprstavi spletnemu nasilju? Videli smo tole aplikacijo, kakšne so še opcije? Najprej je treba vedno povedati, da žrtev res nikoli ni kriva za to, da se je neko spletno nasilje nasplošno dogaja. Ne? To je treba vedno žrtvi povedati in za nasilje je vedno odgovoren tisti, ki ga povzroča. Ne? Zdaj, zoprstavimo se lahko na več načinov, tudi odvisno od tega, za kakšno obliko gre, ne? In tudi od tega, kako močno se počutimo. Zdaj, recimo, že v osnovi ta prvi korak recimo bi lahko bil, da postavimo mejo in da se postavimo zase. To pomeni, da recimo lahko tistemu, ki nam pač povzroča nasilje,
lahko napišemo, lahko tudi povemo, spet odvisno od situacije, da naj s tem preneha in da v bistvu naj ne objavlja naprimer nekih žaljivih komentarjev, fotografij ali karkoli. Ne. To lahko naredi nekdo, ampak tudi ne vsak in tudi ne v vsake situacije. Ne. Zdaj, včasih zopet lahko zadostuje že to, da morda nekomu odgovorimo na nek duhovit način. Ne? In ga malce presenetimo, ne? Malo razelektrimo. Vidi, da ni učinka, ki ga želi, pa morda točno potem tako, zato ne? Ker tisti, ki povzroča nasilje, vedno nekako pričakuje to, da bo v nas vzbudil tisto stisko, da bo odziv in potem to, bom rekla, še stopnjuje nasilje na ta način. Če pa je odziv malo drugačen, potem ga malo presenetimo. Ne? Ampak zopet, odvisno od situacije, drugače pa tisto, kar najbolj, bom rekla, priporočamo, ne, na splošno, je to, da ko doživljamo spletno nasilje, blokiramo pošiljatelja, blokiramo to vrstna sporočila, torej to naredimo tam, kjer se to nasilje dogaja, naprimer na nekih družabnih omrežjih, obstajajo take tehnične možnosti. In tudi prijavimo te neprimerne vsebine. Ne? Tudi prijavimo lahko to osebo, ki nadleguje. Zdaj, če gre za neke nezakonite vsebine, naprimer za izsiljevanje, ne, grožnje, potem to absolutno prijavimo policiji. Pri tem moramo vedno paziti, da shranjujemo vsa ta sporočila, ne, da bomo to lažje dokazali. Ne? To naredimo z ne vem, posnetki zaslonov in tako, torej shranjujemo vso to komunikacijo, čeprav nam je to takrat res težko. Najraje se zbrisali. Res je, najraje bi zbrisali in seveda moramo tudi sami predelati, ampak to je res edini najbolj, bom rekla, primeren način, da lahko dokažemo. Ne? In pa še ena stvar je zelo pomembna pri tem, kako lahko žrtev reagira. Torej, nikoli res ni smiselno to držati v sebi, ampak je potrebno nekomu zaupati. Torej, lahko zaupamo prijatelju, vrstniku, a ne? Če recimo to zadostuje, potem je že to lahko včasih dovolj. Drugače pa vedno neki odrasli osebi, ki pač je vredna zaupanja, ki nam bo znala pomagati, ki nas bo znala usmeriti, zdaj, ali je to starš, ali je to učitelj, ali je to, ne vem, nek znanje. To na SOS številki, morda, tako, če ni drugega. Tako, res je, Tom telefon, recimo, tam so svetovalci, ki so pač usposobljeni tudi za take pogovore o spletnem nasilju. Torej, absolutno zaupati, ne tiščati zase, ker na ta način, ko nekomu zaupamo in ko nam lahko nekdo tudi pomaga, veliko lažje predelamo in rešujemo to vrstne stiske, ne. Kaj pa, če naprimer mi kot tretja oseba, kot opazovalec, opazimo, da se dogaja spletno nasilje, kaj lahko mi naredimo? Oziroma, a je sploh pametno, da mi kaj naredimo, ker morda v resnici sploh ne gre za nasilje, pa se sam nekaj hecajo med sabo. Kako mi vemo, kdaj pride do nasilja in kdaj lahko mi ukrepamo, ki opazimo to? Ja, opazovalci so zelo pomembni pri tem, se pravi, njihove reakcije v resnici so zelo pomembne pri tem, ker lahko se zgodi, da nadaljne nasilje preprečijo ali pa ga celo spodbudijo. Njihova reakcija je pomembna. Zdaj, nažalost, mi vedno zagovarjamo, da ja, vedno je treba na nek način ukrepati. Nažalost, še vedno opažamo, da je tega ukrepanja premalo, še vedno raje pogledamo stran, a ne, se pač to nas ne tiče. Zdaj, razlogi za to so popolnoma razumljivi, torej, ja, bojimo se. Ja, da bi tudi sami postali morda žrtve. Tako, ne vemo včasih niti, kako reagirati, včasih se bojimo, da ne bomo še sami postali žrtve ali pa da ne bomo celotne situacije še poslabšali, ampak vedno zagovarjamo, ja, treba je reagirati, lahko pa reagiramo na tak način, ki, bom rekla, v katerem se še vedno tudi mi počutimo dovolj varno. Ne? Torej, ne bomo se šli soočati s tistim, ki povzroča nasilje, ampak, če dam recimo čisto konkreten primer, naprimer, že to, da dobimo nek posnetek z neprimerno vsebino ali pa fotografijo, že to, da ga ne pošljemo naprej, že s tem v bistvu naredimo zelo veliko. Ne? Že recimo, da ta posnetek ne pošljamo naprej, ga recimo lahko tudi prijavimo kot neprimerno vsebino, naredimo zelo veliko, čeprav v resnici morda se ne sliši ravno, ampak ja, to je en velik korak pri tem, da lahko kot opazovalec smo v bistvu ustavili širjenje. Tako. Drugače pa recimo kot primer, kaj lahko še naredimo kot opazovalci. Ne? Ko vidimo neke žaljive komentarje, jih seveda lahko
blokiramo ali pa prijavimo, lahko pa tudi odgovorimo z nekim pozitivnim sporočilom in na ta način podpremo žrtev. Ne? Torej, da ne pišemo tako, kot morda tista večina tam, ki je bila, ampak da res damo nek pozitiven komentar, poiščemo tudi enako misleče in potem na ta način podpremo žrtev. Ne? Tako da da se narediti, bom rekla, ne tako direktno, ne, z nekim soočanjem, ampak na ta način, da res subtilno v bistvu damo podporo žrtvi, lahko res naredimo veliko. Ne. Opazovalci, pa, bom rekla, sploh vrstniki, so pa tisti, ki najhitreje tudi zaznajo nasilje. Prej Zvedno, kot ja. Katerikoli drugi odrasli. Ne. In tudi prej morda kot žrtev, ne? Ker ne? Tako. Si malce vseeno udaljen od situacije, bolj strezno in realno vidiš, nisi tako. Toliko čustveno upleten. Res je. Ja, hvala lepa za vaš čas. In upam, da bomo vsi veliko odnesli od tega pogovora in da bomo, kjerkoli bomo opazili spletno nasilje, znali primerno ukrepati oziroma ga prepoznali, kar je prva v bistvu stopnja in potem tudi odreagirali. Hvala vam za vaš čas, Hvala uspešno za povabilo. Še naprej. Hvala. Mi pa gremo ponovno v oglase, po oglasih pa ja, na vrsti bo teren. Z nami bo Dino z gostom Gorazdom Penkom, ki je direktor maratona Franja. Tako da se gledamo.
Lepo pozdravljeni nazaj. Maša, kako je bilo? Odlično, marsikaj sem izvedela in tudi zdaj bom lažje preprečila, oziroma preprečila, zaznala in ukrepala, če bom kje videla, da kdo koga po spletu nadleguje. Ne? Vedela bom, kako ukrepati in tudi ne bom pustila, da mene, no to že zdaj nisem. No. Jaz sem zelo. Tako ne, ti si. A mene noben ne nadleguje, mene imajo vsi radi. Kako imajo nekateri privilegirano življenje, ne? Če so pa nekateri privilegirani danes tudi v prometu, ne? Bomo pa izvedeli seveda iz prve roke in to pa sicer od naše krasne Monike. Res je, Monika ponovno pozdravljena. Pozdravljena. Ja, no, pa poglejmo, tako zaradi jutranje prometne konice imamo še vedno zgoščen promet na cestah proti mestnemu središču in seveda na naši mestni obvoznici. Zaradi prometne nesreče je zaprt prehitevalni pas na gorenjski avtocesti pri počivališču Radovljica proti Ljubljani. Zaradi prireditev pa se pričakuje danes na Bledu in cestah proti Bledu povečan promet, še posebej vozil s spremstvom. Poglejmo še trenutno delo na cestah v osrednji Sloveniji. Poteka celovita prenova Tržaške ceste v Ljubljani na odseku od Trga mladinskih delovnih brigad do priključka na parkirišče P plus R Dolgi most. Zaradi ureditve in izgradnje hodnika za pešce bo med 24.8. in 30.9. potekala popolna zapora stare ceste v Logatcu, obvoz bo označen in urejen. Občina Kamnik obvešča, da bo zaradi rekonstrukcije lokalne ceste Markovo Studenca Podlo v naselju Studenca veljala začasna sprememba prometnega režima, delna in občasna popolna zapora ter prekop od 11. avgusta do 9. novembra. Občina Vrhnik pa obvešča, da bo zaradi ureditev pločnika in rekonstrukcije ceste na Drenovem griču od Tržaške ceste do trgovine Mercator popolna zapora ceste do 30.10. Tudi tukaj pa bo obvoz seveda urejen. No, vsem, ki se odpravljate na ceste, želim varno pot. Hvala lepa, Monika. Mi jim tudi želimo varno pot, predvsem pa čim manj stresa. Tako, cestah, tako čim manj stresa in čim manj cestnega nasilja. Ne? Ja, tudi cestnega nasilja. Ne? To si tudi predstavljam. Če kdo kaj majhnega, ne? Ti nekateri trobijo in te znake. In tako, ne? Še dobro, da jih ne slišimo. Še dobro. Ne? Še dobro, da jih ne slišimo. Da obstaja ta zid, oni govorijo, kar hočejo, mi tako. Pa ne. Monika. Na srečo smo pa Moniko slišali, ne? Ja. In slišali te bomo še kasneje. Tudi. Tako. Ti kaj kolesariš, Monika? Prosim? Če kaj kolesariš, kdaj? Kolesarim ravno toliko. Tule v Ljubljani imam ponija, ne? A ja, ponija. No, pa tudi ponija. S ponijom gre, morda pa ni ravno najbolj primeren, ne, za maraton Franja. To pa res, to pa res. Bi se kar namatrali. Tako, ne, bi bilo pa nedvomno zelo simpatično. Hvala, Monika, za enkrat, se gledamo. Se gledamo. Se gledamo tako, mi pa hitimo že na teren k našemu Dinotu, ki se bo pogovarjal o maratonu Franja. Minuli četrtek se je v Franciji končalo evropsko prvenstvo v kolesarstvu. V soboto se je v Nici se skoraj dvomesečno zamudo začelo začel... Sloviti Tour de France, ja, tako oče, začelo se je. Že zaradi tega. In se skoraj trimesečno zamudo pa bo v soboto in nedeljo na sporedu 39. maraton Franja. Ne, izvedba maratona Franja, že 18 let je, kot bi dejal eden od treh ustanoviteljev maratona Franja, Zvone Zanoškar, komandant kolesarske parade, Gorazd Penko, s katerim se bo pa Dino tudi pogovarjal, bo pa tudi naš današnji gost. Penko pa ni samo direktor maratona Franja, je tudi selektor slovenske ženske kolesarske reprezentance. Zato sem te spraševal, Monika, ne, če kaj kolesariš, ne, bi mu lahko namignili, da imamo eno nadobudno kolesarko, ampak s ponijom pa se mi zdi, da ne bo šlo. Je pa tudi direktor ženske kolesarske reprezentance, smo rekli, ne, selektor ne, in športni direktor profesionalne ekipe LEBTC Ljubljana. V preteklosti je bil tudi selektor slovenske moške reprezentance in dolga leta trener v Rogu. Z njim se bo pa pogovarjal naš sovoditelj Dino Kapetanović. Dino! Pravljena oba!
No, hvala za besedo. Ja, definitivno, če bomo hotel prevoziti maraton Franja, bomo mogli dobiti kakšne boljša kolesa kot ponije, ampak nič ne de. Danes bomo zvedeli, kaj vse se bo dogajalo na maratonu Franja. To je seveda legendarna kolesarska prireditev, kot sta že rekla, z nekaj mesečno zamudo se bo izvedla to soboto in nedeljo in, kot sta tudi omenila, naš gost Gorazd Penko je z mano. Kakšni so občutki zdaj, ko je maraton Franja spet pred vrati? Lahko rečem, da so občutki taki kot pred vsako Franjo. Mogoče letošnje leto še nekoliko bolj stresno, kajti vse, kar smo imeli čas pripraviti v 8 mesecih pred standardnim datumom izvedbe, moramo sedaj, kar naenkrat smo morali v enem mesecu in upam, da bomo z zvesto kolesarsko ekipo v kolesarskem društvu Rok in njenimi privrženci ter zvestimi pokrovitelji uspešno izvedli tudi letošnjo izvedbo. Kot smo že rekli, nekaj mesečna zamuda, seveda to je bilo zaradi koronavirusa. S kakšnimi ovirami in kako ste se v bistvu spopadli zdaj s trenutno nastalo situacijo? Ja, seveda so bile v prvi vrsti tu birokratske zadeve in usklajevanje mnen z Nacionalnim inštitutom za javno zdravje. Nekako smo se po 3 tedenskih usklajevanjih in na skupnem sestanku dogovorili za določene ukrepe, ki jih bomo pač izvajali na sami prireditvi in nekako predlagali tudi z naše strani, kako se to izvaja na prireditvah po svetu, ki trenutno kolesarske največje trenutno po svetu potekajo. Tako da smo na podlagi vseh teh usklajevanj mnenj potem nekako dosegli dogovor za prireditev. Kot ste rekli, to ima zdaj vpliv na ves šport globalno. Ne? Vi ste tudi selektor ženske reprezentance in športni direktor ekipe ALE BTC Ljubljana. Tako da, ali se sezone normalno izvajajo oziroma v kakšnem obsegu so omejene? Koliko manj dirk je letos? Ja, nekako bo program omejen oziroma skrčen za nekako 30-40%. Odvijale se bodo pač vse tiste največje prireditve, v kolikor bo stanje trenutno tako, kot je. Vse kaže, da bo šlo vse tako naprej, kot je trenutno štartala kolesarska sezona. Seveda se je začela normalno v Avstraliji in potem nekako v Španiji, Belgiji, tu v Evropi, tudi otvoritev sezone v Belgiji bil, potem se je nekako vse zaprlo. In seveda so odpadle vse tiste največje belgijske klasike in vse dirke praktično do konec avgusta. Seveda pa je Tour de France prireditev, ki je nekako tista prireditev, ki da nekako štartni znak za kolesarstvo. Lahko bi rekel, da je to mogoče celo bolj pomembna organizacija in prireditev, kot je sama Mednarodna kolesarska zveza. Pa še predsednik je konca kolesarske zveze Francoz, tako da so naredili praktično vse, da Tour de France štarta in te zadnji vtisi, ki sem jih imel nedavno v Nici, ti da občutek, da je to praktično nacionalna prireditev, s tem bi se tudi strinjal in kot sem že večkrat omenil, so Francozi lahko izredno ponosni na to prireditev. Čeprav so govorili mediji in vse mogoče, da gledalcev ne sme biti, smo že na prvi dirki videli, da je bilo praktično polovico Nice in okolice na trasi. In ko smo ravno pri prvi dirki tura vreme, jo je res pošteno zagodlo tekmovalcem. Videli smo, da so res težke razmere za dirkanje. Poleg fizične pripravljenosti, tekmovalci morajo biti tudi psihično pripravljeni. Kako mogoče kot trener, če nam lahko poveste, nekako probate pripraviti psihično tekmovalce za neko tako preizkušnjo, kot je bila v soboto na turu? Ja, zadeva je zelo delikatna, kajti v prvi vrsti pride v takih pogojih, kot so bili v soboto, pa niti ne na ženski dirki, čeprav je bil spust tudi nekje spolzek zaradi pršenja predhodnega. Pride do izraza tiste specifike, prefinjenost občutka in ta občutek jasno ni pri vseh enak. Potem so nekateri bolj pogumni kot drugi in nimajo občutka in naredijo to, kar se je videlo na cestah. Tako da praktično
Ko sem videl vremensko napoved, sem že ekipi zvečer pri večeri rekel, da bo naslednji dan pestro, ne tako na ženski dirki, vendar predvsem na moški, da bo že prva lahko selekcija narejena. Na srečo so potem tisti kolesari, ki so nekoliko, bi rekel, bolj korektni in imajo malo širše obzorje, med njimi je bil tokrat tudi Primož Roglič nekako sklenili dogovor, da se po klancu dol ne dirka, kar je bila v bistvu zelo modra poteza. Na teh začetnih etapah praktično je tako, da ne moreš veliko pridobiti, lahko samo izgubiš. In gesta, da noče nobenemu slabo nihče od teh vodilnih kolesarjev, je v bistvu izredno korektna od vseh teh šampionov, ki so pač favoriti za končno zmago na turu. V redu, najlepša hvala. Mi bomo šli na oglase. Tukaj levo od Gorazda, da lahko vidite jumbo plakate za tur, ki jih srečujete po Ljubljani. Na internetu je seveda ogromno informacij, da si lahko pogledate in se mogoče udeležite kakšne etape. Po oglasnem bloku bova pa jaz in gospod Gorazd še kaj povedala o Franji. Se gledamo. I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Pa na grmu slište neko reganje.
Dobrodošli nazaj v studio Figovec. Tako je. Ampak ne bomo se dolgo mudili tukaj, kajti Dino je na terenu z Gorazdom Penkom, direktorjem maratona Franja. Vedno hočem reči maratonja Franja, zato ker Franja pride zraven. Veliko ste se zdaj pogovarjali o Tour de France, ne? Ki je največji kolesarski dogodek na svetu, ki se ravno kar odvija, ampak tudi maraton Franja je pomemben kolesarski dogodek v Sloveniji. To je pa naš največji kolesarski dogodek. Ja, tako dogodek. Da verjamem, da boste veliko spregovorila tudi o tem. Tako da najbolje, da kar predava besedo nazaj, ne? Dino, nazaj do tebe v kristalno palačo in gospodu Penku. Najlepša hvala za besedo. Ja, z gospodom Penkom se pogovarjava o maraton Franja, oziroma tudi pogovarjava se trenutno od tura gospoda Penkota, sprašujem, ki ima res veliko informacij iz te panoge, iz te stroke, ampak moramo se vrniti k maratonu Franja, kot sta rekla, naš največji kolesarski dogodek v naši državi. Se pravi, v soboto in nedeljo se bo izvedla Franja, letos samo dva dni namesto tri dni, kot je bilo ponavadi. Ja, res je, zaradi okoliščin, ki so privedle do tega skrajšanega programa, zaradi posledično tudi dogajanja v BTC-ju, smo bili nekako primorani, da petkovo prireditev kronometer Ljubljana Domžale do Ljubljana odpovemo. Čeprav je bila tudi na tem programu ženska dirka na mednarodnem koledarju, tudi sobotno prireditev Barjanko, in ki je bila delno v mestu, in pa družinsko-šolski maraton, ki je nekako največji dogodek znotraj prireditve nastal, smo morali, v bistvu smo preselili v mesto Ljubljana, v center mesta, na Slovensko cesto, štart konkretno bo pred Dramo. Nedeljska preizkušnja pa bo jasno na standardni lokaciji že zadnjih 18 let v BTC-ju, kjer bo štart jasno velikega maratona BTC City Ljubljana in pa malega Triglav maratona. Se pravi, zdaj ste že omenjali pet tras bo letos. Štiri trase. Aha, štiri. Bo pa jasno še na samem licu dogajanja, to se pravi v soboto, bo še vzajemna preizkušnja za najmlajše, ki pa je seveda poteka samo na slovenski cesti in je jasno prilagojena sposobnostim tistim najmlajšim na poganjavčki. Ja, to bo mogoče za naše voditelje, ki govorijo, da bi radi šli s poni. Zdaj pa zanima, koronavirus, ne moramo mimo tega, ne? Tudi vi ste že omenjali, ali je kakšna omejitev glede na to, koliko tekmovalcev je letos lahko na maratonu Franja? Ja, tudi to je bil predmet pogajan z Nacionalnim inštitutom za javno zdravje, vendar glede na to, da so vsi dogodki, ki so dobili dovoljenje, omejeni bili na 500 obiskovalcev ali 500 udeležencev, tako smo tudi mi nekako bili primorani sprejeti samo 500 prijavljenih na vsakem dogodku. Zaradi tega bo tudi koronavirusa, bo dogajanje na Franji izredno osiromašeno, ne bo prehrane, ne bo dodatnega zabavnega programa, ne bo dodatnih aktivnosti, ne bo sejemske dejavnosti. Enostavno bo izgledalo še bolj suhoparno, kot je na pravih kolesarskih dirkah. Tudi nagrade najboljšim družinam, recimo, ki so čakale, in otroci, ki so čakali potem na cilju, bomo podelili tako, da bo vsaka družina prišla v sedež kluba in prevzela nagrado. Samo zaradi tega, da se izognemo v bistvu čim večji gneči na cilju. Pred štartom bo tudi poseben protokol, kako priti na štart, kjer bodo morali vsi udeleženci oziroma starši za otroke oddati vprašalnik, če je bil bolan oziroma pustiti svoje podatke, čeprav jih praktično že od vseh imamo. Brez zaščitne maske bodo morali biti vsi do minute do štarta, tako kot je na največjih dirkah. Z zaščitno masko, do samega štarta, do minute do štarta, potem je bilo lahko sneli, kot tekmovalci snamejo sedaj na Tour de France. Vsi te ukrepi so dejansko nekako nujni bili, da smo sprejeli, mislim, da smo dobili dovoljenje in seveda se bomo morali tudi držati. Nekako bo pa štart izgledal tako kot na MotoGP ali na Formule 1, kjer bo imel vsak udeleženec svojo točko, kjer se bo moral stati do minute do štarta, jasno, potem se bo ta kolona zbližala in tako raztegnila. Ne? Ja.
Kot smo rekli, to je največji kolesarski dogodek v Sloveniji. Koliko je bilo do zdaj največ udeležencev? Pa tudi mogoče, če veste, katero leto se je to zgodilo? Mislim, da ne vem več, katero leto. Mislim pa, da je bilo to neki 3-4 leta nazaj, kjer smo obeležili skoraj 4000 udeležencev na družinskem maratonu. In pa 4050 udeležencev na velikem in malem maratonu, plus kronometer 300, tako da je bilo skoraj 8000 udeležencev, samo sedaj ne vem, ali je bilo to leta 2014, ko smo organizirali tudi rekreativno svetovno prvenstvo tu v Ljubljani, ali je bilo leto pozneje. Ne spomnim se več, kajti te številke mi konce koncev niti niso toliko pomembne, kajti v prvi vrsti hočemo izvesti prireditev na nivoju, ki je bila, lahko rečem, zadnjih 12-13 let, predvsem varno za udeležence in pač nekako narediti v smislu, kot so organizirane največje kolesarske prireditve na svetu, jasno, da ne moremo zagotoviti prenosa v živo, kar je za nas praktično nemogoče zaradi stroškov. Vse ostalo je pa na prirediti tako, kot je na največjih dirkah. Mogoče na nekaterih dirkah, ki so ni tako označeno na dirkah vse, kot je ravno na maratonu Franja. Pa da mogoče pogledamo malo v prihodnost. Letos bo 39. leto, naslednje leto pa Ljubljena 40. Ali mogoče razmišljate o kakšnih novostih ali je sedaj res prezgodaj za neke špekulacije? Tako bom rekel, brez bistvenih finančnih vložkov praktično ni mogoče spraviti nivo prireditve še na višji nivo. Glede na to, da smo v situaciji, ko smo bili že prisiljeni zmanjšati program, si težko predstavljam, da bi naslednje leto dobili še več sponzorskih sredstev, da bi naredili nekaj več. Že letos sem vesel, da nam bo to sploh uspelo narediti, zaradi tudi pogojev glede varovanja zdravja udeležencev in po vseh okoliščnih prebivalcev. Tako da mislim, da bo izredno težko, seveda pa, če bo le možnost, če se bo le izkazalo za kakšno noviteto, ki jo pa tudi jasno v svetu že težko vidim na vseh teh prireditvah, jo seveda bomo rade volje in z veseljem izpeljali, vendar mislim, da bo to glede na vse okolične in finančne in zdravstvene zelo težko. Upamo, da bo izvedeno vsaj v nekem večjem obsegu, zato ker letos smo res vsi, ki organiziramo prireditve, zelo omejeni. Koliko pa se recimo pozna, ko naši kolesari, slovenski kolesari, dosegajo zelo dobre rezultate na teh velikih dirkah? Koliko se pozna pri nekem rekreativnem kolesarstvu, recimo koliko več družin se prijavlja ali pa posameznikov na recimo maraton Franja? Pa zabeleženo, saj v našem društvu je bilo sedaj v zadnjih dveh letih, ko so prišli uspehi Rogliča in pa Pogačarja, pa tudi že prej praktično zadnjih, ne bi zdaj samo ostal pri teh dveh imenih, kajti Slovenija je imela kar nekaj vrhunskih kolesarjev, ki so dosegali vrhunske rezultate od recimo Polončiča, ki je začel, Jureta Pavliča, še prej Bojan Ropret, Valter Bonča, Andrej Hautman, Zoran Klemenčič, Jan Tratnik, vsi te Mohorič. To je nekaj imen, nekako ugotavljamo, da se na vsake 3-4 leta najde neka slovenska zvezda v svetovnem kolesarstvu. Seveda ima to vpliv tudi na opis pri mladih, predvsem pa vidim, da ima to vpliv na popularnost kolesarstva kot gibanja na naših cestah in pač smo veseli tako, da se to dogaja, čeprav je bil ta vpliv zaznan že bistveno prej, že pred, bi rekel, nekaj let, če ne že več kot 15 let, je kolesarstvo nekako spadalo med drugi najpriljubljenejši šport v Sloveniji, takoj za pohodništvom pri ljudeh, kjer je bila statistično ugotovljena 350.000 visoka številka. Mislim, da je ta danes še bistveno večja. Koronavirus je nekako še pospešil to množičnost in udejstvovanje ali pa potrebo po nekakem športnem udejstvovanju da poskrbi za naše zdravje. Ne? In
Mislim, da ima velik vpliv to. Ne? Je pa res, da imamo dva v bistvu sedaj dragulja za uvrstitev na najvišja mesta na Tour de France, nek fenomen, katerih imamo v slovenskem športu kar nekaj, recimo, če začnemo od Dončiča sedaj trenutno, ne? In nazaj. Ne? Jih kar nekaj športnih draguljev smo imeli fenomenov, ki je za tako majhno število, kot jo imamo v Sloveniji, praktično za tujce nepojemljivo. Seveda. Zdaj, za konec, vi skrbite za pripravljenost profesionalnih kolesarjev, zdaj že leta in leta. A imate mogoče kakšen nasvet za vse, mogoče polprofesionalne ali pa amaterske kolesarje, ki se bodo prijavili na maraton Franja čistko fizično, da se ne zaženejo prehitro, potem pa na koncu zmanjka moči? Ja, nekako je tako, da v bistvu ugotavljam na podlagi besed, na podlagi mnenj, ki so jih mi predali rekreativni kolesarji, ja, sem več treniral, pa sem slabši. Ne? Vsak se ne zaveda, da je tudi vsako leto starejši. Ne? In nekako se ugotavlja potem, da vsi mislijo, če bodo več trenirali, da bodo tudi boljši, kar ni vedno res. Ne? Kajti noben ne pomisli, da je tudi utrujen zaradi tega. Ne? In recimo tisti, ki je posameznik, ki je do danes prevozil veliko kilometrov v zadnjih 3-4 tednih, dneh oziroma teden pred prireditvijo, ne more bistveno natrenirati, kajti je mu bolj koristi, da se spočije. Tisti, recimo, ki so do sedaj sedeli na kauču, mu jasno koristi ena vožnja pred maratonom, če bo šel na 100 km. Ne? Oziroma, če je naredil 500 km do sedaj, če bo naredil še eno vožnjo dolge izvedbe maratonom, bo jasno koristila. Ne? Tisti, ki pa do sedaj prevozijo, recimo, imamo verjetno tudi posameznike, ki imajo sedaj več kot 12.000, 13.000 km. Takemu sedaj bolj koristi, da se dobro spočije pred preditvijo. Kar se pa tiče samih, recimo, prehrambenih specifik pred tekmovanjem, pa mislim, da je danes bilo že toliko povedanega in napisanega, da že praktično vrhunskemu športniku tudi ni treba več svetovati, rekreativcem pa tudi ne, kajti včasih so celo bolj pametni, kot se to izrazimo, kot v vrhunskem športu. In mislim, da je nepotrebno izgubljati besede glede prehranevanja. Vsi vemo, da je treba piti, še posebno, če je vroče. Je pa res, da bodo tudi vremenski pogoji, kot sedaj kaže, zelo ugodni za kolesarstvo. Ne bo mrzlo, ne bo pretirano vroče, tako da mislim, da ne bi smeli imeti glede tega iz tega vidika nobenih težav. Tisti, ki pa ima težave z prehranjevanjem oziroma z tekočino na sami prireditvi, ima pa dovolj možnosti, za kar smo poskrbeli na okrepčevalnih postajah, kajti drugo polovico maratona imamo praktično 7 okrepčevalnic, kjer se lahko vsak ustavi in okrepča oziroma spočije, čeprav vemo, da vsi nekako ali pa velika večina hoče izboljšati svoje rekorde, vendar maraton Franja ni samo, tako kot ljubljanski maraton, ni samo izboljšanje svojih rekordov, ni samo to motiv, ampak je predvsem želja nas organizatorja, da postrežemo oziroma da naredimo prireditev za vse. Ja. Tisti, ki hočejo gledati samo uro in kilometri, in tisti, ki se hočejo družiti in uživati v vzdušju na prireditvi. Super. Slišali ste, kako nekako lahko pristopite do maratona Franja. Mi, novinarska ekipa, bomo definitivno morali malo natrenirati in paziti na prehrano. Najlepša hvala, Gorazd Penko, ker ste se vzeli čas. Vem, da pred vami je kar nekaj napornih dni, saj sobota in nedelja bosta dolga. Hvala. Se gledamo. Thank you.
mislim, da znam, to lahko naredim sam. Okvir za sliko. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, pripravimo letve velikega pajesena. Na eno stranico letov urežemo v tor skupne debeline stekla, podlage in slike. Globok naj bo 8 mm. Na nasprotno stranico letov urezkamo v tor v obliki črke V globine 8 mm. Izrežemo željeno dolžino stranic pod kotom 45 stopinj. V spodnjo stranico zvrtamo dve luknji, kjer bo fiksirana elastična vrv. Ob luknjah zvrtamo še prostor, kamor se bo zaguzdil vozel. Na zadnjo stran zgornje letve zvrtamo luknjo, kamor bomo obesili sliko. Pobrusimo in naolimo letve. Namestimo elastiko, podlago, sliko in steklo. Pazimo, da bo elastika dovolj napeta. In voilà! Okvir za sliko. Zopet nazaj, tako da dobrodošli ponovno v naši družbi. Iz terena smo se preselili v studio Figovec, ampak Dino bo na terenu še imel gosta, tako da z njim se bomo še srečali. Zdaj pa imamo tukaj že novo gostjo v studiu, ampak da ne prehitevam, ne? K njej bomo tudi šli kasneje. Najprej je čas za našo Moniko in za vreme. Monika, ponovno pozdravljena, povej, kaj lahko pričakujemo, bo tole oblačno. Pozdravljena, Maša. Še naprej oblačno ali lahko pričakujemo tudi kaj sončka?
Ja, no, poglejmo, najprej poglejmo, kaj nas čaka danes in jutri. Se pravi, danes bo dopoldne oblačno, čez dan pa pričakujemo dež. Dnevne temperature se bodo gibale okoli 20 stopinj Celzija. Jutri zjutraj bo dež ponehal, popoldne bo deloma sončno, nastane lahko kakšna kratkotrajna ploha. Temperature zjutraj bodo od 10 stopinj, dnevne pa do 22 stopinj Celzija. Če pogledamo vreme še za prihodne dni, v sredo in četrtek bo večinoma sončno, popoldne je prav tako možna kakšna kratkotrajna ploha. Temperature v sredo se bodo gibale od 11 do 22, četrtkove pa od 9 do 22 stopinj Celzija. No, če bo lepo vreme za kolesarje, Maša, ti pa si tudi bolj kot jaz kolesar samo od točke A do točke B ali tudi kaj zares? Jaz še ta od točke A do točke B nisem. Aha, še to nisi. Jaz sem zelo, zelo redko priložnostni kolesar, recimo tako. Bolj uporabljam te dve noge za to, da hodim po njiju, ne da poganjam pedala. No, kar pa je tudi zdravo. Res je, res je. Hvala za tele vremenske informacije, Monika, in se gledamo kasneje. Se gledamo kasneje. Tako, jaz pa sem obljubila novo gostjo in res je tako, z njo se bo pogovarjal Luka, gre pa za Barbaro Poček, producentko platforme Trigger. Ja, preden pa se bo Luka z njo pogovarjal, si poglejmo en video. Gre za napovednik predstave Katarina po naročilu. Gledališče, glej. Dragi gospod Ečels, Tim. Živjo, Lars. Pišem ti zato, ker že nekaj časa iščem možnosti, kako razširiti svoje profesionalna obzorja. In ker se priložnosti niso raven ponujale, sem se odločil, da si eno ustvarim sam. Mogoče te bo tole malo presenetel, ampak rada bi... da pogledaš video moje zadnje predstave, ki je dokaz moje profesionalnosti in predanosti. Tim, prosim, najem me za asistenta režije ali pa kar za člana Forced Entertainment. Ja, igralka sem. In to je izjemna igralka. Edina prava zate. Mislim, da sem dober kandidat za razširitev vaše skupine. Poglej si video. A si ga že pogledal? Bom počakala. Kot režiser, avtor in performer sem ustvaril celo kopico projektov, ki so želi uspehe doma in v tujini. Moj zadnji projekt, Katarina po naročilu, pa gotovo govori sam zase. Tališče, imam pa predlog. Sem velika oboževalka tvojega dela. In če sem pripravljena... Evo, a štekaš? Za sabo nimam ne agenta, ne nacionalnega gledališča, imam pa... Takole, pozdravljeni, tole je bil napovednik predstave Katarina po naročilu in govorimo o Trigger festivalu. No, tako, zdaj sem pa tudi jaz tukaj. Pogovarjali se bomo o Trigger festivalu, ki se te dni odvija v gledališču Glej, ki je namenjen predvsem tujim producentom in pa seveda domačemu radovednemu občinstvu. Festival se imenuje Trigger, pogovarjali se bomo pa z Barbaro Poček o ki je producentka festivala Trigger. Barbara, pozdravljena. Pozdravljeni. Kako je, kaj te dni? Veliko dela s festivalom? Ja, veliko dela s festivalom, veliko predstav, veliko gostov, tako da je zelo pester vikend za nami. No, to me pa veseli. Pa če kar začneva, kaj točno je festival Trigger in komu je namenjen? Trigger najprej ni festival, ampak je platforma. Ki je nekako nastala v želji, da bi lokalnim producentom, umetnikom omogočili, da se v bistvu predstavijo neki širši mednarodni skupnosti.
predvsem profesionalni skupnosti, se pravi, da bi omogočili, da lahko pripeljemo sem tuje programerje, kuratorje, in mogoče ogled predstav, potem pa tudi pogovore z lokalnimi umetniki, producenti in nekako tudi ustvarimo neko platformo, ki omogoča izmenjavo znanj, izkušenj in vešči, tudi prenos veščin. Torej, da nekako lahko zajame cel spektor kreativnega procesa in potem kasneje tudi izvedbe. Pravi, Trigger združuje številne neodvisne producente na področju gledališča. Zakaj ste se združili za prodor na tuji trg? Podpira nas tudi Center za kreativnost, se pravi, delujemo nekako pod njihovim okriljem in njihov namen je nekako vzpostaviti neka področja, oziroma neko okolje, podporno okolje, kjer se lahko domači producenti in kreativne industrije izobražujejo, promovirajo in profesionalizirajo. In iz tega izhaja tudi ta želja po združevanju vseh, ki delujemo na tem področju, ker smo ugotovili, da v bistvu samo, če delujemo skupaj, samo, če združujemo svoje resurse, znanja in kontakte, tudi ne nazadnje v tem primeru, lahko v bistvu dosežemo nek učinek v nekem mednarodnem okolju. Ja, je treba se vedno nekaj povezati. Ne? Močnejši smo v številkah. Res je. Ne? Tako več, ko nas je, lažje kaj dosežemo. Kaj vse željnem ljubljanskemu občinstvu ponuja letošnja showcase platforma? Kaj si lahko kaj ljubljančani in ljubljančanke ogledajo pri vas? Kot rečeno, zdaj je za nami sta že dva dneva dogodkov in predstav. Danes je tretji, zadnji dan, tako da v bistvu na programu ni ostalo več veliko. Danes imamo na sporedu še opiske Čajanke, predstavo avtorice Neje Tomšič, potem Ih Kanih Andres kolektiva Betone DD in pa predstavo Game slovenskega gledališča s programom Nove pošte in Tehno Bolesko, Tatove podob ob 22. v elektrarni. S tem pa zaključujemo festival. Tehno burleska. Ne, to je malce drugačna burleska, kot so jo gledalci običajno vajeni. Daj, kljub koroni vam je uspelo v Ljubljano pripeljati kar lepo število tujih selektorjev. Kaj to pomeni za prihodnost mednarodnega sodelovanja na tem področju? V tem trenutku to nihče ne ve, ravno zaradi situacije korone, ampak pa ravno ugotavljamo vse te dni in z vsemi gosti, da je v tem trenutku še toliko bolj pomembno nekako biti prisoten, se pogovarjati o trenutni situaciji in razmišljati o tem, v bistvu, kako načrtovati neke nove strategije, neke nove modele sodelovanj v naprej. Se mi zdi, da korona je sploh tudi pri nas ne, v kulturi in v bistvu na kar veliko področjih morala dati organizatorjem in kreativcem nekaj razmisleka, kako vsebine ne, približati občinstvu, ko se ni dalo hoditi v gledališče, ne, veliko se je streamalo, tako da zaradi tega se to kar dosti razvija, ne, se veliko pogovarjate. Ja, v tem trenutku je veliko odprtih vprašanj. Od tega, kako v bistvu zagotoviti varnost na prizoriščih, s tem, da se s tem ne okrne, potem neka izvedba ali pa sporočilnost predstav, do tega, kako recimo razmišljati mednarodno sodelovanje v obdobju, kjer je zelo težko predvidevati, kam sploh lahko potuješ, če lahko potuješ, kdaj lahko potuješ. Tudi nasplošno, kako v bistvu formirati programe v času, ko se dejansko ne ve, koliko časa in kdaj bodo prizorišča odprta in pod kakšnimi pogoji. Vse se lahko še zadnjo minuto zamenja, pa tako smo kar vsi malce na trnih, kadar organiziramo kakšen dogodek. Kaj ne? Letos je platforma Trigger že drugo leto v izvedbi in kaj načrtujete za prihodnost? Bomo naslednje leto lahko tudi deležni platforme Trigger? Ravno zdaj smo, ravno od tu grem na sestanek, ker bomo v bistvu razmišljali o tem, kako zastaviti platformo za naslednje leto. Jaz mislim, da za naslednje leto bo velik poudarek predvsem res na tem, kako razmišljati o sodelovanjih v prihodnje, kakšne spremembe prinaša
svet, koronski svet in kaj to pomeni za sodelovanje v naprej. Tako da jaz mislim, da naslednja edicija bo predvsem posvečena temu. Drugače pa je neka ambicija Triggerja, da nekako postane neka povezovalna točka celotne regije, ne samo Slovenije, in da se začnemo mogoče povezati in brežiti tudi z sosednjimi državami. In da tukaj ustvarimo neko presečno točko za uprizoritvene umetnosti. Barbara, najlepša hvala za tvoj čas z platformo, ne s festivalom. Ne, čeprav, bi lahko rekli festivalska platforma ali platforma, ki je tudi festival. Ne. Sestavni del platforme je tudi showcase festival. Tako. Tako da je delček tega, je tudi festival, ampak na splošno je pa zastavljeno nekoliko širše. Se pravi, da so enakovredne komponente platforme, so tako izobraževalni programi, diskurzivni programi, kot tudi showcase festival. Tako. So danes za zaključno predstavo na voljo še kakšne karte morda? Ne. Vse je že pošlo, vse je že rezervirano. Zaradi omejitev in tega, da so vsi organizatorji prisiljeni omejevati število vstopnic na prizoriščih, smo v bistvu zelo hitro razprodali vse predstave. Ampak dobra stvar tega pa je, da se kaže v tem, da pa je tudi velik interes publike hkrati. Da si želi, ne, občinstvo da si želi gledati. In da tudi v Trigger, čeprav so to predstave, ki so jih že imeli priložnost videti, še vedno hodijo na njih. Mi tukaj na Ljubljana TV vam seveda želimo še veliko uspeha z dokončno letošnjo izvedbo in pa seveda, da se lahko drugo leto tudi gledamo, spremljamo in medsebojno podpiramo. Barbara, najlepša hvala in veliko uspeha še naprej. Najlepša hvala tudi vam. Tako. Mi, cenjeno občinstvo, se pa na hitro selimo v oglase, potem bomo pa zopet na terenu z našim Dinotom. Se gledamo. Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Okvir za sliko. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, pripravimo letve velikega pajesena. Na eno stranico letov urežemo v tor skupne debeline stekla, podlage in slike. Globok naj bo 8 mm. Na nasprotno stranico letov urezkamo v tor v obliki črke V globine 8 mm. Izrežemo željeno dolžino stranic pod kotom 45 stopinj. V spodnjo stranico zvrtamo dve luknji, kjer bo fiksirana elastična vrv. Ob luknjah zvrtamo še prostor, kamor se bo zaguzdil vozu. Na zadnjo stran zgornje letve zvrtamo luknjo, kamor bomo obesili sliko. Pobrusimo in naolimo letve. Namestimo elastiko, podlago, sliko in steklo. Pazimo, da bo elastika dovolj napeta. In voilà! Okvir za sliko. Lepo pozdravljeni nazaj, pogovarjali smo se z Barbaro Poček o platformi Trigger. Ne? Se lači Triggert. O platformi Trigger, ki jo pa seveda spremlja tudi showcase festivala, kot smo slišali, so karte žal že vse pošle. A dobro je biti malo, informiran. Ne? Ja, letos je malce manj kart, kajti gledališča težko razširijo svoje dvorane, da bi lahko bilo več socialne distance med obiskovalci. A dobro vedeti, da je vedno veliko povpraševanja, kajti tako smo lahko prepričani, da bomo tudi prihodnje leto deležni takih dogodkov. Res je. In če bo šlo vse dobro, ne, kot gre zdaj, se jih bomo lahko udeležili, kot smo se jih udeležili včasih. Ja, držimo pesti, ne? Brez maske, skupaj bova lahko sedela Maša, ne, če bova hotela, ne 2 metra. Če bova hotela. Ne, ne 2 metra. Če bova, jaz sem raje eno vrsto za tabo.
Ko se raje na vrsti, za tabo. Da vohaš moje lasi. Ne, predvsem, sigurno bom videl čez. Ne, jaz raje videl, da ti pred mano sediš, kakor kakšen kaj velik višji. Ja, bolje tudi, da jaz pred tabo, kot ti pred mano, ne? Ja, to ja, jaz sem cela stena. Ne, bi ti zakril ves pogled. In bi bore malo videla. Mislim, imela bi veliko predstave, ker imaš zelo zanimiv hrbet in kodre in vse. Ampak dobro, ne bova preveč o tebi in o tvojih... Bova pa malo o... čarih tvoje hrbtne strani. Maša, kako znaš ti laskati? Kako znaš pa ti laskati? A ne, da. To gre pa preko vseh meja. Zato je mislim, da najboljše, če pogledava malce nazaj. Nazaj v preteklost. Poglejmo nazaj v preteklost, v zgodovino, kaj se je še kaj dogajalo na današnji dan. Maša! Na današnji dan pred 138 leti je daleč od rodne Ljubljane, pozabljen od rojakov in nekdanjih prijateljev, v bedi in revščini v Franciji preminil 77-letni Jurij Mihevec. Veš, kdo je to? Jurij Mihevec. Kdo je bil ta skoraj da zavedno pozabljeni slovenski skladatelj? Aha, skladatelj, ok, skladatelj je bil. Ja, le pet mlajši od sodobnika Franceta Prešerna. Sin ljubljanskega gostilničarja je že kot 16-leten deček nastopil v javnosti z zaigrano vojaško koračnico na klavirju v času kongresa Svete alijanse leta 1821 v Ljubljani. Izvirnik je danes v arhivu Francoskega narodnega konzervatorija v Parizu. V Ljubljani je tako kot številni drugi mladi nadarjeni kranci obiskoval seveda licej, nekakšno gimnazijo kot predstopno univerzitetnega študija. Na skrivaj pred očetom pa naj bi hodil še na glasbeni pouk pri Francu Sokolu, učitelju na šoli Filharmoničnega društva. V skladu z željo staršev se je po opravljenem liceju upisal na Dunajsko pravno fakulteto, pa smo spet na Dunaju. Študij pa je kmalo opustil in se posvetil samo glasbi. Na Dunaju naj bi se celo spoprijateljil z Beethovnom in Schubertom. Ha, kaj pa to? Čeprav so mu črne koze v otroških letih izmaličile roko, je kot spreten pijanist hibo izkoristil in igral s komovcem. Zanimivo. To pa je zanimivo. A z eno roko je igral pa še? Še s komovcem, ja. Leta 1846 se je Mihevec preselil v Pariz in tam skoraj 35 let deloval. Skomponiral je več spevoiger, različne kantate in mnogo krajših klavirskih skladb, med drugim klavirske etude, poloneze, valčke, romance in uverture ter klavirske koncerte, balete in operne priredbe. No, operne priredbe smo vse to smo izdajali priznani glasbeni založniki. Veliko je deloval. Po končani francosko-pruski vojni leta 1871 je zašel v osebno in finančno stisko, pred dokončno bedo pa ga je rešila ena izmed njegovih učenk. Grofica, ne znam izgovoriti. Grofica, čakaj. Grofica de Vaucouleurs, ne vem, ki ga je bolnega in ostarelega vzela k sebi na svoje posestvo, kjer je leta 1882 tudi umrl. Grofica de Vaucouleurs. Vaucouleurs. Jurij Mihevec je bil izjemno nadaren slovenski glasbenik, ki je deloval v tujini, v domačem glasbenem življenju, pa nažalost ni zapustil velikih sledi. Jaz ga tudi nisem poznala, moram reči. Napisal je več kot 530 klavirskih skladb, ki so bile namenjene lahkotnim in romantično obarvanim salonskim prireditvam 19. stoletja. Tako ne, on je pol je bil na nek ta način, kako bi rekli, ta... šlager skladatelj. Šlager skladatelj tistih časov. Za tiste čase, a veš, kaj pač za te množice. Ni zdaj to bilo, o, zdaj bomo pa to kralji, pa te poslušali, ampak je bilo za kavarne, za salone, ne. To veliko se je delalo, ne. Ja. Kukar danes na veselicah, tako, ne, da bi danes po veselicah zabaval ljudi. Sem prišel pa gledati, ne, če morda še vedno obstaja gostilna, ne. Ampak obstaja gostilna Mihovec. Aha. Ne, Mihovec in jih moram naslednjič vprašati, ko jih srečam. Spremenili so eno črko, zanimivo. Ja, če so v sorodu, ne, če bi pa to včasih Mihevec, pa se je pol skozi stoletja, ne, to malce zanimivo pretvorilo v Mihovec. Lahko pa vprašava, ne, tudi našo Moniko, če kaj ve v tem. Lahko vprašava. Monika, lepo pozdravljena. Pozdravljena, no, o tem jaz nič ne vem. No, vsega pa tudi ti ne moreš vedeti v resnici. Ja. Pa če imajo dobre pečenke tam, Monika. Ziher imajo. Pa veš, že bil tam?
Pa tako, ja, sem že bil tam, taka velika, velika gostilna je. Prava tlena gostilna tukaj na obrobju Ljubljane. Domača. Tako, garenska. Garenska. Tako da je dober, no dober je, vabljene. Hvala, ja, če naj opelješ, bova šli nekaj. Tako, za te žganci brez ocvirkov. Brez ocvirkov, ljubo v juhi morda. Za najo z Moniko, pa vsi ostali ocvirkov. Pa polno ocvirkov. A ne, tako je prav Monika. V bistvu, jaz sem pojedla vajne žgance, vidva pa moje ocvirke, potem je na samo ocvirke. Tako. Sam morava upozoriti, nazadnje, ko sva šla z Mašo nekam jest, ne, in sva oba dva jedla žgance, pa je Maša rekla, moji žganci brez ocvirkov, prosim, jaz sem pa rekel, no, vse njene ocvirke, dejte pa še men, pa je bilo pa zelo malo ocvirkov. Tudi tako, kot sem rekel, oren kot ocvirkov mi dejte, niso mi dali. Aha, nisi dobil še njene polovice ocvirkov. Mislim, že men se je zdel, da sem že tako, če ne bi dobil še njene polovice, že moja polovica je bila zelo slaba, zelo švoh, če se smem po domače izraziti. Ja, ponekod kar šparajo s tem. Malce varčni so, ne? Ohrni z ocvirki bi lahko rekli, ne? Ja, ocvirki so, se po mojem, so bili ves čas, tudi v preteklosti so bili ohrni z ocvirki, ker ocvirki so bili dragi, ne? Tako da ne vem, če so ravno na veliko razmetavali z njimi, ne? Mogoče je to avtentično slovensko jed so dali tebi, Luka, zato ker so dali malo ocvirkov. Tako malo ocvirkov. So včasih dajali malo ocvirkov, ker je bilo treba veliko ljudi nahraniti, ne? In vsak je moral dobiti svoj delež ocvirkov. Namest, da bi rekli, uprostite, gospod Korenčič, ne, lahko vam damo še ekstra porcijo ocvirkov za skromno doplačilo. Ne. Rekel, jaz seveda, malo bom doplačil, če lahko več ocvirkov dobim. Ne. Se ocvirki so praktično zlato. Uh-huh. Še barve so bolj nes. Tako. Monika, so praktično zlato, ja, to je citat. Monika, kako bi bilo tep tako, če bi dobila tako recimo prstan, na katero je en lep ocvirek. Oj. Veš kaj, to se mi zdi pa čist nepremeno. A veš, to pa ne bi hotla. Ne. Čeprav jih imam rada, ampak, glej. Gremo v oglase, ker tole zdaj nikamor več ne pripravljamo. Kakšen, ki se zaroča, stavlja, rekel, tako, Monika, jaz imam tebe rad, kot imaš ti rada ocvirka, a bi se poročila z menoj. Bi rekla ne. Luka, prosim, se upravičujem tudi gledalkam in gledalcem za tole, ne? Ocvirki, no. Pustimo ocvirke, gremo v oglase, se gledamo kasneje, Monika. Se gledamo. Ocvirki!
A veš, ker v cvirki Maša, ne, so lahko tako kot ti, ne, lahko so hladni, ne, lahko so pa mrzli, ne, dobri so tako hladni kot mrzli, ne, in včasih so malo bolj mastni, včasih so malo hladni, mrzli, to je isto. Pa. A mislim, topli ali mrzli. Toliko si govoril o cvirki, Luka, da se sam sebe že zmedeš. V cvirki so kot življenje. Dobrodošli nazaj. Kakšno pa je življenje brez cvirkov? No. Čudovito. Moje življenje je čudovito, Luka. Ja, ampak zato, ker imajo drugi okrog tebe veliko cvirkov. Najbrž res. Pa mogoče tudi sam kakšen tako cvirek, kdaj slišiš? Ja, slišim pa marsikakšen cvirek od tebe, ne? Metaforičen cvirek. In kaj slišim tudi od naše Monike, pa morda prepustiva besedo zdaj. Kakšen aktualni cvirek. Ja, da pove kakšen aktualni cvirek in da končno ti utihneš za cvirki. Mm. Monika, zelo si dobrodošla trenutno. Zahrskaj nam v ušesih. Maša, obstajajo tudi veliki in majhni, masni in suhi. Vse sorte. Bolj mesnati, cvirkov, manj mesnati. Ne? Ja, ja. Ne mi reči, da je zdaj aktualna novica to, da se dela, da je neka nova ocvirkova potica, ne vem kje. A zdaj si pa uganila. Ne govori mi o ocvirkovi potici, prosim. Govori o čem drugem, prosim, Monika. Ja, evo, bom govorila o nečem drugem. Hvala. Za varnost naših otrok smo odgovorni vsi, zato jih z lastnim zgledom naučimo varnega ravnanja in vedenja v prometu. Ob začetku novega šolskega leta imamo tudi letos pripravljene preventivne akcije, s katerimi se zagotovi še večja varnost otrok, najmlajših in najranljivejših udeležencev v prometu. Mestno redarstvo Ljubljana je s pripravami na novo šolsko leto pričelo že poleti, ko so v okolici šol in vrtcev preverili stanje prometne signalizacije ter v sklopu preventivnih aktivnosti voznike opozarjali na morebitne kršitve. V tem okviru so sodelovali tudi v avgustovski akciji Hitrost, ki jo vodi in koordinira Javna agencija Republike Slovenije za varnost prometa. In še ena novica. Na steni Mahrove hiše na Plečnikovi tržnici vizualni umetnik Jaša Mrevlje Polak ustvarja novo poslikavo Within This Touch. Jaša Mrevlje Polak je priznan slovenski umetnik srednje generacije. Študiral je na Akademiji lepih umetnosti v Benetkah, po vrnitvi v domovino leta 2007 pa je nase opozoril s številnimi mednarodnimi in domačimi projekti, različnimi umetniškimi postavitvami, performanci, ki odražajo nemer sodobnega sveta. Ste že slišala zanj? Jaz sem že slišal za Jašo. Ja. Nisem pa... Si videl, kako je drugače, si slina, polno usta slina. Jaz imam tudi še, ne, ker pač pogovarjali smo se o cvirkih. Ne. In a veš, zakaj, ja, se, je, in a veš to, zakaj se je Jaša 2007 vrnil v Slovenijo? Zaradi cvirka. Ja, zato, ko v Benetkah nimajo cvirkov. Hvala, Monika. Ja, hvala vama, no pa se vidimo malce kasneje. Se vidimo. Se gledamo malce kasneje, ja. Mi se pa selimo na teren, kjer Dino, pač skozi imam zdaj v cvirke v glavih. Dino bo govoril z Gregorjem Gačnerjem, vodjo športa na Zvezi paraplegikov Slovenije in gotovo boste imela povedati marsikaj zanimivega, kar nima veze z cvirki. Tako da pozdravljena oba. Pozdravljena oba. Bom pa vesel, če bo tudi Dino vprašal naše goste, če oni kdaj pojejo kakšen cvirek. Hvala za besedo in hvala za vse te besede od cvirkov, ki sta mi jih dala sem v uho. Ja, mogoče bo to vprašanje prišlo, ampak zdaj, kot sta že rekla, sem v stavbi Zveze paraplegikov Slovenije in z mano v družbi je Gregor Gračner, človek velikega zanosa, ki že desetletje spodbuja in kroji svet športa. Gregor, a nam lahko mogoče za začetek poveste, kako se je začela vaša zgodba, kako ste se začeli ukvarjati z takim organizacijo v športu? En lep pozdrav vsem gledalcem. Ja, jaz že v bistvu nekako v zibelko mi je poslano šport. Že ko sem hohodil, sem bil aktiven v osnovni srednji šoli in pa naprej.
Ko je pri 20 letih, ko sem pristal na invalidskem vozičku, sem že nekako po pol leta, leto po rehabilitaciji se aktivno vključil v košarko na vozičkih in pa leta 2000 sem aktivno začel z organizacijo športa invalidov, prvo v ljubljanskem koncu, seveda kasneje pa po celotni Sloveniji. Se pravi, zato ker ste bili v bistvu športnik že prej, ste nadaljevali s tem, koliko vam pa pomeni v bistvu to, da ste lahko nadaljevali z športom po nesreči? Ja, zelo. Treba je omeniti, pač šport kot šport, ali lahko rečemo rekreacija tudi, je nekaj pozitivnega. Ne? In ko se ti naredi pri rosnih 20 letih nesreča, ti šport enostavno pomaga prebroditi skozi vse te težave, prepreke, da preko športa prideš do tiste točke, da lahko normalno, nekako normalno v rekovajih zaživiš v vsakdanjem življenju in tako te bistveno lažje lahko širša okolica sprejme, ko nekako se poistovetiš z njimi in nekako živiš življenje, seveda v tem primeru v sedečem položaju. Omenili ste košarko, a nam lahko mogoče kaj poveste par besed o ligi NLB Will, kjer delujete kot vodja? Ja, Zveza paraplegikov Slovenija je leta 1970 pričela z aktivno z športom v organizaciji. Res pa je, to, kar ste me vprašali, smo pa leta 2008 pričeli z mednarodno ligo NLB Will, kjer sodelujejo in sodelujejo zdaj še bistveno več držav, se pravi od Srbije, Bosne, Hrvaške, Slovenije, Avstrije in Italije, ene vrste mogoče Alpe Adria varianta, ampak gremo v 13. leto, res je, tale koronavirus nas je malo stavil, moramo finale še za 12. sezono izpeljati, takoj ne zatem gremo pa v 13. sezono. To pa je nekako že neka tradicija, ki se je ta ime NLB Will prijel na tem področju in lahko se pohvalimo, da smo usporedno aktivno sodelujemo z ABA ligo, ki tudi deluje na tem področju in se pravi hodeča košarka, za tiste, ki pač seveda ne veste, in z njimi oni vedno nas obiščejo, ko imamo nek dogodek v tisti državi in to je eno dobro nekako zapozdraviti to sodelovanje. Jaz sem gledal malo lestvice, pa že prej sva govorila. V tej ligi, v kateri se zdaj omenjali, je recimo Bosna zelo dobra tekmovalka. Zakaj mislite, da je mogoče Bosna nekako na vrhu te lige? Ja, Bosna je nekak primer, nažalost, ko so se na tem področju izvajale vojne, je prišlo do velikega števila invalidov in s tem enostavno je Bosna imela možnost velike baze in je sestavila dobre ekipe po različnih okrajih in tako tvorijo na vse zadnje tudi dobro reprezentanco. Je pa seveda res, da je to 25 let od takrat in seveda vsi te ljudje nekako so proti 50 leti in zaradi tega tudi jim nekako že pada ta kvaliteta novih, pa tudi pri njih ni tako kot pri nas. Kot ste rekli, je bil zaradi koronavirusa finale predstavljen. Kje in kdaj bomo pa lahko videli finale? To je tako nehvaležno odgovor ali vprašanje ali kakorkoli. Seveda, 26. septembra nekako smo pričakovali, da bomo to iz aprila predstavili september. Žal to ne, kajti Bosna in Hrvaška še zmeri na rdečem seznamu. Srbija od včeraj ne več, ampak jaz računam, da bi v dobrem mesecu lahko se bolj skristalizirali in da bi mi 24. oktobra to ligo zaključili v preteklem letu. Se pravi, če pa nočemo čakati do takrat, pa lahko v Mariboru vidimo 22. para basket, če se ne motim. Žal ne. Tudi tukaj moram razočarati, to je mednarodna
udeležba. Odpoved je prišla v petek, ker enostavno ekipe iz Hrvaške, Bosne ne morejo priti. Avstrijci tudi nekako ne želijo čez meje, Italijani ravno nekako, in to smo na tem področju mednarodnih tekmovanj enostavno morali odpovedati vse to, kar je bilo na koledarju, in žal letos bo mednarodnih udeležb zelo malo, tudi Hrovatinov memorial, ki bo 12. septembra v Novi Gorici, atletsko tekmovanje, žal ne bo bivših republik, bivše juge, sodelovalo, kar to je že tradicija, da že 15 let vsako leto pridejo k nam. Hvala, Gregor. Mi bomo šli na oglasni blok, po oglasnem bloku se pa vrnemo sem, kjer nam bo Gregor povedal še nekaj o enem zelo zanimivem projektu, in sicer o akciji GoGo 2020, tako da ostanite z nami in se gledamo. Smo nazaj v stavbi Zveze paraplegikov Slovenije. Z mano je še vedno Gregor Gračner, človek, ki kroji šport, kot sem že prej rekel, in sva govorila od košarke, o tem, kako trenutno je situacija res malo bolj boga oziroma precej oklestena zaradi koronavirusa. Ste mi pa povedal, da je eno igrišče oziroma nekaj igrišč v Ljubljani, kjer lahko ljudje z gibalnimi ovirami igrajo. Se pravi, zdaj, če bo še kaj sonca, lahko izkoristijo, in so določena igrišča, ki so primerna, namenjena gibalno oviranim. Ja, seveda, kar veliko mestna občina Ljubljana veliko dela na tem, in tudi za gibalno ovirane nekako. Ena izmed teh je tudi, kjer živim v Črnučah, novo igrišče, podlago tartana, kjer
je v primeru padca ni vdrgnin, tako da čez poletje definitivno, ko ni bilo nekih treningov, sem aktivno treniral na tem igrišču in lahko rečem, da je to en velik plus za, ne samo za nas, ampak za vse občane, ki tam okolici živimo. In jaz verjamem, da bo mestna občina s tem trendom tudi nadaljevala. Zdaj pa, da ne bova govorila samo o stvareh, ki odpadajo, je en zelo zanimiv projekt, ki ga pripravljate oziroma je že v poteku. Akcija GoGo 2020. Nam lahko poveste nekaj o tem? Ja, to je nadaljevanje, bi rekel, nove akcije z predhodniki, ko je Planinska zveza že v preteklih letih izvajala z gluhi strežejo v planinskih kočah in pa z slepimi. Sedaj letos je pa nadgradnja vsega tega, so pa gibalno uverjeni, grejo v gore. A ne? To je organizacijska ekipa, v kateri sem tudi jaz, leto pa pol pripravljajo ta teren, ki se bo ta naslednji vikend tudi izvedlo. To pa je pripeljati čim več oseb na invalidskih vozičkih v gore, v gore, to ni visoko gorje, ampak to so nižji tam do 800-900 metrov višine, da jih nekako iz štirih sten spravimo ven in da se nožijo čistega zraka in pa lepega razgleda. Seveda, to je velik zalogaj, ker imamo nekako po nekih projekcijah cirka 200 invalidov v dveh dneh. To pa je organizacijski zalogaj, ki ga je treba zelo dobro pripraviti. Katere so pa destinacije, če se bo kdo želel pridružiti, da nam mogoče malo poveste, kam boste vse šli? Ja, Čaven na Primorskem je v nedeljo in Gradišče je v nedeljo, se pravi 6. 5. je pa Tamar na Gorenjskem in pa Boč na Štajerskem. To smo nekako te lokacije izbrali razpršeno po Sloveniji, zato ker bo iz celotne Slovenije te invalidi prehajali, da si izberejo neko točko tam, kjer jim je najbližji. Kakšen je pa potek pohoda, oziroma kot ste rekel, logistično je to precej zapleteno. Kaj je mogoče največja ovira pri organizaciji takega projekta? Ja, seveda, treba je povedati, da od točke niče, ne, zbor, imamo več zborov, je treba organizirati prevoz, kombi vozila ali je to avtobus, peljati do tiste točke, kjer se začne z hojo ali z vozičkom, potem invalidske WC-je pri kočah smo mogli pripraviti. Vse tisto, kar je pa mogoče še najbolj pomembno, je Planinska zveza Slovenije skupaj z nami in Zveza Sonček podpisala pogodbo v sodelovanju med skauti in taborniki. To so pa tisti, ki bojo prostovoljci, ki bojo pomagali tem invalidom osvajati te gore. Zelo dobro je videti, da tok organizacij stopi skupaj za tak dober namen. Zdaj pa mogoče še povejte, katere projekte ima Zveza paraplegikov Slovenije še v načrtu, kaj trenutno poteka, kaj ste mogoče že izvedli v preteklosti? Ja, jaz mislim, da se Zveza paraplegikov lahko pohvali z največ dobitniki medalj iz paraolimpijskih iger. Niti ena paraolimpijada ni bila, kjer ne bi paraplegik prinesel domov medaljo. In na to smo zelo ponosni. In v sklopu lansko leto je Zveza paraplegikov praznovala 50 let organiziranega delovanja. In tudi v ta namen bo naslednji teden izšel zbornik 50 let športa slovenskih paraplegikov, kjer je pa noter široka paleta vseh športnih panog in vso zgodovino od leta 1970 do 2020 in pa seveda 19 športnih panog opisanih, s katerimi se Zveza paraplegikov Slovenije ukvarja. A nam mogoče lahko poveste,
kakšna je razlika, ko recimo organizirate Ligo NLB Will ali pa ko delujete kot v sklopu Olimpijskega komiteja? Ne? Seveda. Zveza paraplegikov Slovenije je članica, ena izmed 16 članic, ki so ustanovile Zvezo za šport invalidov Paralimpijski komite. Zveza naša je zelo, zelo aktivna, kot sem že omenil, veliko medalj iz paraolimpijad. Največ izmed vseh od slepih, od vseh teh zvez. In verjamemo, da bo ta trend tudi se nadaljeval. Seveda na Zvezi za šport sem pa tudi aktiven, sem podpredsednik Paralimpijskega komiteja, tam pa seveda je pa za vse invalide, kot gluhe, slepe, amputacija, da ne bi našteval distrofija, cerebralna paraliza, vse te športe, seveda tam paleto 35 različnih športnih disciplin, izvajamo državna prvenstva in vse, kar je pač potrebno, da se izpelje ta program do konca. Da se mogoče vrneva k akciji GOGO 2020, kje si naši gledalci lahko kaj pogledajo, preberejo oziroma če kdo gleda, ki bi bil primeren, da se lahko prijavi na ta projekt. Ja, seveda, dobrodošli vsi invalidi na vozičkih, ki se še niste odločili, da se lahko prijavite in na Zvezi paraplegikov je obrazec in na Planinski zvezi Slovenije. Potem je na teh socialnih omrežjih planinec.si je zelo veliko objavljeno. Tako da še je čas, prijave je do srede se zbirajo in pa seveda sobota je tukaj. Sobota je res blizu. Kot ste rekli, je ta projekt super, ker nekako mogoče ljudi, ki mogoče ne upajo ali si ne želijo, ker mislijo, da niso primerni, jih nekako predstaviš v hribe, ker je ena izmed bolj, ker je Slovencem zelo priljubljeno. Kako mislite, da je pomembno to, da se človek, ki je mogoče gibalno oviran, odloči za nek tak korak? No, to me je novinar že v četrtek vprašal, ko nekako slišiš, ne vem, invalid, ki ni tako vpet v okolje ali kakorkoli gore. Ne. To je takoj strah, kaj je to, to nikakor ni dostopno, ni za vozičkarja ali pa za gibalno verane, nikakor. Ne. In seveda to je takoj se pojavi strah. Ne. Tukaj pri tej organizaciji je pa od A do Ž vse pripravljeno, vse narejeno, da se bo ta oseba varno in dobro počutila, kajti poskrbljeno bo od prevoza, od toaletnih prostorov, od okrepčila, od kulturnega dogodka, od vsega tega in na vse zadnje, kakor vidimo danes, tudi lepo vreme bo in seveda tukaj smo in čakamo vas. Rekli ste, da po vaši nesreči v zgodnih 90-ih, kako se vam zdi, da se je v družbi, mogoče čisto v nekem vsakdanu, kako se je spremenila mogoče dostopnost za ljudi, ki so gibalno ovirani, recimo 30 let nazaj in sedaj? Ja, dobro vprašanje. Sem Črnočan, se pravi, nekako gravitiram na Ljubljano. Ljubljana leta 92 ali pa bolje rečemo 93, ko sem bolj aktiven začel ratvati, je kot dan in noč. Danes Ljubljana in takrat. Ne. Namreč Ljubljana je po osamosvojitvi nekako pričela sistemsko reševati zadeve, v bistvu delati na sistemski ravni šele pod leto 2000, a še prej pa samo zgolj nekimi popravki. In to so bili pločniki, to so bili nedostopne javne stavbe, se pravi od občin, od vsega tega. Ne, in to enostavno je bilo za osebo na vozičku zelo nedostopno. Ne, in danes, če pa danes lahko pogledamo, je pa, ko so se organizirali, ker je bil tudi posebni odbor narejen, ki ga vodi tudi naš član, Sašo Rink, je pa čisto drugo. Ne. Moram reči, da pa še to, ko nekako naletiš na kakšen problem, takoj napišeš
na splet mestne občine Ljubljana in zelo hitro je tudi ta ovira odpravljena. Tako da zelo žurni so, zelo mesto prijaznim invalidom. No. To je zelo dobro slišati. Zdaj pa mogoče za konec, a bi našim gledalcem še kaj povedali ali pa jih povabili v Zvezo paraplegikov Slovenije na kakšen projekt ali pa samo tako, da pridajo pogledati in mogoče kaj sodelovati z vami. Ja, seveda. Uporabniki naši so paraplegiki, tetraplegiki in vljudno vabljeni vsi tisti, ki še oklevate kakorkoli, da se pridružite tem našim programom, ki jih imamo vrsto palet. Na spletni strani Zveze paraplegikov je to vse objavljeno in pa seveda vljudno vabljeni. Mi odhajamo na oglasni blok, potem pa se vračamo v studio Figovec. Z mano je bil Gregor Gračnar, hvala za vaš čas in kot je rekel, se vidimo v soboto v gorah. Se gledamo. Neke knjigarne sem pa najbolje pogrešil. Premalo knjig se kupuje. To je kriminal. Dobrodošli nazaj zopet v naši družbi, tule v studiu Figovec. Zaključili smo z našimi terenskimi prispevki. In prav zanimivo in informativno je bilo, zelo športno je bilo danes, kaj ne? Ja, res je. Zelo športno. Res je zelo športno na terenu. Na terenu najprej smo imeli maraton Franja, potem pa še Zvezo paraplegikov Slovenije, tako da športno. Športno je bilo, je pa vedno tudi zelo športna naša Monika, ja, ki nam pa mora zdaj za na konec povedati še, kako kaj izgledajo ceste v Ljubljani in kakšen dan nas še čaka. Bo veliko deževalo, bo malo deževalo, upajmo, da sploh ne bo deževalo, ampak kaj pa bo, nam bo pa povedala Monika. Monika, pozdravljena še zadnjič danes. Ja, pozdravljena oba. Ja, dejmo pogledati napoved prometa in vremena. No, večjih zastojev po Ljubljani oziroma v srednji Sloveniji nimamo več. Vse ceste so lepo pretočne. Bodite pozorni le na Bledu in cestah proti Bledu, kjer se zaradi prireditev pričakuje povečan promet, še posebej vozil s spremstvom. Poglejmo še trenutno delo na cestah v osrednji Sloveniji. Poteka celovita prenova Tržaške ceste v Ljubljani na odseku od Trga mladinskih delovnih brigad do priključka na parkirišče P+R Dolgi most. Zaradi ureditve in izgradnje hodnika za pešce bo do 30. 9. potekala popolna zapora stare ceste v Logatcu.
V občini Kamnik bo zaradi rekonstrukcije lokalne ceste Markovo Studenca podlom veljala začasna sprememba prometnega režima, delna in občasna popolna zapora ter prekop do 9. novembra. Vrhnika pa bo zaradi ureditve pločnika in rekonstrukcije ceste na Drenovem griču od Tržaške ceste do trgovine Mercator imela popolno zaporo do 30. 10. Povsod bo obvoz seveda urejen in označen. Tako, za konec pa lahko ponovimo še vremensko napoved, če sta za. Vedno sva za. Danes popoldne imamo oblačno vreme, čez dan pa pričakujemo dež, dnevne temperature se bodo gibale okoli 20 stopinj. Jutri zjutraj bo dež ponehal, popoldne bo deloma sončno, nastane lahko tudi kakšna kratkotrajna ploha. Temperature zjutraj bodo od 10 stopinj, dnevne pa do 22 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo večinoma sončno, popoldne pa je prav tako možna kakšna kratkotrajna ploha. Temperature v sredo se bodo gibale od 11 do 22, četrtkove pa od 9 do 22 stopinj Celzija. Tako da, Luka, v četrtek pa ti priporočam, da oblečeš tudi spodno majico. V četrtek pa verjetno bom celo oblekel, kaj ti moram čuvati kuška moje prijateljice. In ga boš peljal na sprehod. In ju moram peljati na sprehod. Aha, in to sta dva kar velika psa, lovska psa, in sta vedno polne roke dela imam z njima. Ne. Lovska psa vedno nekaj vohata, pa še kastrirana nista, tako da ekstra voha. Pravi, moraš imeti dobro natrnjene roke, da je krutiš. To. Tako je, da skozi malo nazaj vlečem. Ampak sta čudovita kuška drugače. Pa tako, jih bom pripeljal tudi v studio, v četrtek ali v petek. Super. Bosta popestrila dopoldne. Tako da one dva tudi malce popestrita dopoldne. Enega lahko pustiš še tule v mojem studiju. Zate bi bil bas pravi, čeprav mogoče bi bil gal pravi zate. Bi bila irskega setra, taka elegantna, bordo barve, dlaka dolga, zelo ljubeč. Ali pa basi, ki je pač Basset Hound in ima zelo kratke tace in še ško sveni. Imela bi kroba. Jaz sem v nekaj časa sanjarjala, da bom imela basetko in ime bo Malina. Pa tako. Zate bi pa mogoče potem bolj primeren francoski baset, ki je malce manjši. Ni tako čokat čez ramena, bolj damski je. Bolj damski. Tako, bolj damski. In tukaj po Ljubljani se sprehaja ena francoska basetka in ime je Freja. Freja, ker tudi prihaja iz Norveške. Maša, zakaj pa bi ti svoj dala ime Malina? Ne vem. Aha. Mi je, ker se mi zdijo tistimi dolgimi, velikimi krvavimi očmi, pa kot noben človek ne bi pomislil, da je to Malina. Jaz bi pa dala neko tako luškono ime Malina. Po Vili Malini. Tako, najbolj tako sladko. Ja, najbolj sladko je Malina. No, bosta spoznala obe dve Basiko in Galiko. Kot jih jaz ljubeče poimenujem. Se že veselim. Monika, najlepša hvala za promet in vreme. Mi se gledamo pa zopet v petek, če se ne motim. Aha, mogoče. To pa še sama ne vem. To pa še sama ne vem. No, jaz upam, da se je bolj čim informiran. Večkrat in čim prej. Ja, no vida, pa uživajte še v preostanku oddaje, pa se gledamo, ko se gledamo. Hvala, enako. Tako, to je bil promet in vreme. Mi dva z Mašo vam pa še na hitro poveva, kaj nas jutri čaka. Pester dan. Jutri imamo pesten dan, ob torkih spoznavamo občine. Ja, ampak jutri ne bomo sploh začeli z občinami. Začeli ne bomo z občino, začeli bomo pa s tehniškim muzejom. Tako je. Kar tri goste bomo imeli iz tehniškega muzeja. In sicer Drago Štimec, Boštjan Troha in Vladimir Vilman. Tako, iz muzeja se bomo pa selili v občino Log Dragomer, kjer se bomo pogovarjali z županom Miranom Stanovnikom. Potem pa seveda javljanje starina tudi skupaj na potep, ne, rubrika, ki jo imamo vedno v torek. Mateja Kregar Gliha jo pripravlja in me prav zanima, kam se bomo potepali tokrat in kakšna bo nagradna igra. Tako, vedno imamo nagradno igro skupaj v zvezi z prispevkom Na potep. Vprašanje je pa vedno iz aktualne oddaje, ne, iz aktualnega prispevka. Za na konec pa obvezno zopet o športu. Naš gost bo Jožef
Klančnik, ki je pa vodja mladinskega golf centra. Jožef Klančnik je predsednik Pitch & Putt zveze Slovenije. Bo pa tudi še Aleš Franeti zraven, ki pa je vodja mladinskega golf centra. A ja, to kar dva gosta bomo imeli. Ja, tako piše. Kako pestro bo. Ja. Tako da jutri nas zopet čaka pester dan, pa tudi če ne v preveč sončnem vremenu, bova pa jaz in Maša sončno nasmejana. Tukaj le ja v studiju Figove trese, bova, mi dva so vedno. Tako da mi vam zaželimo še en čudovit dan tukaj le z Ljubljana TV-ja. Bodite z nami, spremljajte nas pri vseh operaterjih, povsod smo A1, Telemach, Telekom, T2, povsod nas lahko gledate in pa seveda tudi na YouTube-u. Spremljajte nas tudi na socialnih omrežjih, Facebooku in Instagramu. Čudovit dan še naprej. Jaz sem bil Luka. Jaz sem bila Maša in se gledamo jutri od 8 do 11. Čau! Dio!